hvala lepa za vaš obisk. Zdaj, ko smo začeli, ko smo zasnovali tale današnji mini simpozij, smo nekako rekli, da bomo probali zastaviti en panel, ki bo izpadil malo bolj filozofsko po svojih tematikah in drugega, ki bo izpadil malo bolj sociološko. Zdaj, ta filozofski je premagal v obiskanosti in v razmerje, mislim, da je 2:1, ampak na drugi strani pa lahko sociologe pohvalimo za vzdržljivost, torej hvala za vaš obisk. Prišel ste na panel o vprašanju ekonomskega redukcionizma. Glede česar, bom seveda v kratkem prepustil besedo našim današnjim govorcem, ampak bi rekel to, da je en zanimiv fenomen je povezan s tem. In sicer ta izjava, da marksizem ali historični materializem sta ekonomsko redukcionistična, ima pogosto status dejstva, truizma, brez da bi kakorkoli reflektiral pozicijo, iz katere je izrečena. In to je za teorijo zelo slabo, ker ne reflektiraš tega, iz kakih izhodišč nastopaš in tu nekako se zadeva konča. Zdaj, razlog, zakaj je temu tako v veliki meri nemara je, se ga da pripisati historičnim materialistom in marksistom in, če hočete, komunistom in tako naprej. Zato, ker so enostavno samo pobijali ta očitek in triumfalno razglašali svoj prav, namesto da bi dali tem očitkom digniteto tega, da bi jih vzeli kot objekt svoje analize. Kar je konc koncev tista prava marksovska oziroma marksistična oziroma marksijanska oziroma marksisanska metoda, da kritika ni samo ubijanje, ampak je tudi razumevanje, zakaj neka stvar se zgodi točno v nekem trenutku in kaj so razlogi za njen vznik. In to je nekaj, česar smo se želeli tudi v tem drugem panelu. Vsebine, iz katerih smo želeli izhajati, so, mislim, v veliki meri gre za dvoje. Prvo je Weberovska sociologija, pri čemer sam Weber, recimo v protestantski etiki in duhu kapitalizma, poudarja, da ni želel izpasti kot kontrapunkt Marksu, ki bi šel v drugo skrajnost. Pogosto se ga je kot takega razumelo. Pa vendar gre tukaj in kar seveda pač odpira ta problem tega tendencioznih interpretacij očakov, če se reče tudi marksizem sankrijo seveda, to zelo pogosto. Ampak tukaj gre skratka za prvo konjunkturno vsebino akademske produkcije, ki je bila materializmu še vedno razmeroma naklonjena in potem probala na nek način produktivno se pečati s to zadevo. Ne? In tukaj imamo potem ljudi, ki so celo poskušali zadevo produktivno povezati, tipa Eric Hollenwright in tako naprej. Druga velika vsebina, s katere smo želeli izhajati, je pa poststrukturalizem, ki je pa konjunkturni moment akademske misli, ki je bil do materializma bistveno bolj odklonilen, pri čemer potem ta ironija, da se v veliki meri opisal spet nazaj v marksizem samo v obliki avtorjev, katerih smo danes jutri, na prvem panelu že govorili, tipa Laclau in Mouffe, in to je pa ta famozni postmarksizem. Skratka, to so neke koordinate, iz katerih smo želeli izhajati. Zdaj, je pa sam simpozij zastavljen razmeroma sproščeno, tako da neke blazne strukture ne bo, bomo pa slišali 4 unikatne zorne kote, iz katerih bomo lahko zakopali to neko splošno problematiko. Zdaj, kar se vrstnega reda tiče, je sproščenosti primerno razmeroma arbitraren. Če začnemo iz moje desne, je tukaj z nami Tibor Rutar, član programskega odbora Inštituta za delovske študije, pa doktorski študent filozofije, ne? Sociologije, pardon. Potem imamo 2 predavatelje z filozofske fakultete iz oddelka za sociologijo, to sta profesor Vogrinc in pa Kovačič. In ne nazaj iz fakultete za družbene vede je z nami profesorica Tanja Renner. Tok iz moje strani in kar smo rekli, da bomo dali prednost mlajšim. Ok, hvala. Ja, tudi jaz lepo vse pozdravljam in začel bi s tem, s čim je v bistvu Dragan začel. V razširjenem povzetku tega panela
ki ga ne vem zakaj nismo cirkulirali širše, ampak je ostal na IDEA-š mailing listi, je pisal, da bi lahko zelo grobo rečeno razdelil očitek ekonomskega redukcionizma historičnemu materializmu na dva tabora, ki jo je že Dragan omenil. Na Weberovski oziroma neo-Weberovski in pa na poststrukturalistični tabor. Zdaj, ta prvi Weberovski tabor je bil v akademskem svetu veliko manj vpliven kot drugi poststrukturalistični, ki je sploh v 80-ih pa 90-ih in tudi še danes ponekod dobesedno vladu po večini družboslovnih fakultet, ampak je pa Weberovski očitek redukcionizma izrazito bolj teoretsko resen, izrazito bolj empirično dodelan in pa nasploh izzivalen kot poststrukturalistični, ki jaz mislim, da se ga da zelo enostavno odsloviti. Zato sem se z ozirom na časovne omejitve odločil, da bom govoril samo o tem drugem, torej Weberovskem, o očitku o poststrukturalističnem, ki pa tudi ni nepomemben, ravno zato, ker je tako vpliven, če tudi je manj sofisticiran od Weberovskega, lahko pa govorimo potem, ko bomo odprli razpravo za publiko. Marksistični zgodovinar in politični teoretik, za katerega sem prepričan, da ga vsi poznate, Perry Anderson, je neki let po izidu temeljnih del neo-Weberovskih historičnih sociologov, sociologov kot so Anthony Giddens, Michael Mann, Walter Runciman, Teda Scott-Paul, Charles Tilly in podobni, zapisal tole. Citeram. Z objavo prvega zvezka historične sociologije oblasti Michaela Manna je bilo nemudoma jasno, da je zdaj obstajala razvita analitična teorija vzorca človeškega razvoja, katere razlagalna ambicija in empirične podrobnosti so preraščali katerokoli marksistično delo. Nobeno delo v marksistični tradiciji ni moglo ignorirati velikosti teoretskega podjetja, ki ga je predstavljala neo-Weberovska historična sociologija. Konc citata. Zdaj, moj tukajšnji namen jasno ni ocent, a je Andersonova izzivalna trditev resnična ali ne, je mogoče zavajajoča. Mislim namreč, da je vsakomor, ki je bral vsaj del Manovega ali pa Runcimanovega res preobsežnega magnuma opusa, popolnoma jasno, da Anderson svojo trditvijo nikakor ne pritrava, niti se ne moti. Noben resen sociolog ali pa zgodovinar, ne glede na to, a je marksist ali ni, ne more spregledati razcveta neo-Weberovske historične sociologije, ki se je začel v 80-ih, prav tako, kakor nikakor ne more zanikati njene splošne teoretske dovršenosti in tudi njenih, mogoče še bolj, njene empirične razdelanosti. Zato je moj namen danes skromnejši. S predstavitvijo Giddensove historične sociologije, ta je za razliko od Manove ali pa Runcimanove veliko lažje obvladljiva v 20 minutah, in pa prek kritičnega soočenja z to Giddensovo historično sociologijo, bom poskusil pokazati, da ena glavnih, ampak nikakor ne edinih, teoretskih trditev neo-Weberovcev ne drži, in pa ne samo to, ampak da celo sami v svojih delih nevede priznajo, da ne drži. Zdaj, kakšna je ta trditev? Ta trditev je jasno trditev o nemožnosti ali pa neupravičenosti pripisovanja razlagalnega primata tako imenovani ekonomiji, oziroma bolj natančno, lastninskim odnosom, odnosom črpanja presežnega bogatstva, na katere postavljajo velik pomen marksisti. Weberovci kritizirajo historični materializem kot ekonomsko-redukcionističen, kot je omenil že Dragan, ravno zato, ker ekonomiji, razumljeni kot skupku lastninskih odnosov ali pa odnosov črpanja presežnega produkta, pripisuje nekakšen razlagalni primat. Takole, na primer, piše en Weberovski sociolog v 90-ih, Tony Spivey. Citeram. Ocenitev in kritiko historičnega materializma lahko nadaljujemo na podlagi njegove ekonomistične pristranskosti. Ključne mehanizme in dinamike sprememb locira izključno v ekonomskih institucijah človeških družb. To pomeni, da zanemarja druge institucije, še posebej politično-vojaške institucije, ki so povezane z vihtenjem oblasti in avtoritete. Konc citata. Namest pripisovanja razlegalnega primata ekonomiji, ki zaradi domnevnega zapostavljanja politično-vojaških institucij in pa drugih institucij vod v ekonomski redukcionizem, Weberovci pač predlagajo, da rajš razdelimo oblast, družbeno oblast, na tri oziroma na več podvrsti, ki so med seboj vnaprej popolnoma avtonomne, popolnoma neodvisne. Oblastne podvrsti, ki jih predlagajo Weberovci, so načeloma tri. Ekonomska oblast, politično-vojaška oblast, pa ideološka oblast.
In iz tega jasno sledi, kot sem že omenil, da nobeni od teh treh podvrsti ne moremo vnaprej pripisovati razlagalnega primata, torej naravne teorije, tako kot to počne historični materializem. In zdaj, da ne bom predolg z branjem citatov in lahko bi bil, bom navedel zgolj Runcimana v zvezi s tem. To je malo daljši citat, dovolite mi ga vsem, da podkrepim svojo eksegezo neovebrovcev. Ali, kdaj in zakaj lahko razdelitev enega vira oblasti razložimo s sklicevanjem na drugega, ne moremo odločiti vnaprej. Res je, da v nekaterih družbah, pod nekaterimi pogoji, način razdelitve oblasti v eni razsežnosti določa način razdelitve oblasti v vseh ostalih razsežnostih. To je ta primat. Ne? Ampak, pravi Runciman, trditi, da je katerakoli od dimenzij razsežnosti izvorno določujoča, kot to dela historični materializem, pomeni izpostaviti se enemu samemu proti primeru, ki ne glede na svojo običajnost ali neobičajnost razveljavlja to trditev. Skratka, ko posplošujemo, pravi Runciman, ne moremo reči ničesar drugega, kot da v vseh družbah način produkcije, način prepričevanja in način prisile, to so te tri oblastne podvrsti, ekonomska, ideološka in politična vojaška, recipročno vplivajo druga na drugo. S tem se strinjajo, kot sem omenil že na začetku, praktično vsi vidnejši weberovski historični sociologi. Mann, Giddens, Spivey, Steve Rigby, Randall Collins, Ernest Gellner in tako naprej. Če ste brali literaturo ali pa če vsaj poznate delno, potem verjetno to veste in mi treba tega dodatno podkrepiti. Skratka, weberovci pravijo, da je problem redukcionizma v historičnem materializmu tako akuten, predvsem zato, ker uporablja historični materializem pojem produkcijskega načina in pa, sledeč iz tega, pojem razrednega boja. Razvrščanje, pravijo weberovci, razvrščanje družb na podlagi njihovega produkcijskega načina, oziroma kot so pomenke, ki sem jih že omenil, torej na podlagi ekonomije, na podlagi lastninskih odnosov, na podlagi odnosov črpanja presežnega bogatstva, vodi najprej v redukcionizem na ravni posameznih družb. Iz tega pa sledi, pravijo weberovci, redukcionizem še na eni ravni. Torej na ravni, na neki višji makroravni, ravni zgodovine oziroma na ravni zgodovinskih prehodov iz ene družbe v drugo družbo. Naprimer, iz feudalizma v kapitalizem, iz sužva v feudalizem in podobno. Na tej ravni se historični materialisti namreč zatekajo k rabi, kot sem že omenil, pojma razrednega boja. Po historičnih materialistih je razredni boj ali edini ali pa najpomembnejši dejavnik, ki odloči, ali se bo prehod iz ene družbe v drugo zares zgodil. No in zdaj, če še s par citati postrežem, razliko med weberovsko historično sociologijo pa historičnim materializmom na tej prvi ravni, na nižji ravni posameznih družb, zelo nazorno predstavil Michael Mann. Takole pravi. Produkcijski načini dajejo splošni značaj družbenim formacijam in zatorej posameznim nivojem. V tem se obe teoriji razlikujeta. Weberovci razvijajo večfaktorsko teorijo, v kateri družbeno celoto določa zapleten preplet vseh razsežnosti, marksisti pa družbeno celoto razumejo kot na koncu določeno z ekonomsko produkcijo. Tukaj ima Michael Mann v mislih izrecno Altiserja. No, razliko med obema paradigmama, weberovsko in marksovsko, na ravni zgodovinskih prehodov iz ene družbe v drugo, torej na tej višji makroravni, pa predstavljata na zelo podoben način spet Mann in Runciman. Takole pravi najprej Mann. Videli bomo, da razredi, navkljub svoji pomembnosti, nikakor niso motor zgodovine, kot je verjel Marx. In takole Runciman. Marx se je motil, ko je v razredih videl ključnega protagonista družbene evolucije, tako kot se je motil Spencer, ko je to vlogo podelil posameznikom. Ok, to torej nasplošno glede kritike ekonomskega redukcionizma, tega očitka ekonomskega redukcionizma, kot ga formulirajo weberovci na teh dveh ravneh, na nižji ravni posameznih družb in višji makroravni, zgodovinski ravni prehoda iz ene družbe v drugo. Zdaj bom pa nakratko predstavil še Giddensovo bolj konkretno kritiko izrecno historičnega materializma, ki gre po istih tirnicah kot ta splošna, ki sem jo ravno kar predstavil. Giddens v enem svojih pomembnejših del A Contemporary Critique of Historical Materialism, izšel je na začetku 80-ih, pravi tole proti historičnemu materializmu. Pravi, da so kapitalistične družbe
pravi marksovski produkcijski načini. Torej, v zapravčevanje kapitalističnih družb res lahko uporabimo ta pojem, ki ga uporablja Marx in marksovci, torej pojem produkcijskega načina. V kapitalističnih družbah, ampak samo v kapitalističnih družbah, ima ekonomija, lastninski odnosi, odnosi črpanja presežnega bogatstva, kakorkoli že hočete razumeti te sopomenke, zares razlagalni primat, tako kot to pravi Marx in marksisti. In obenem je kot korelat tega razredni boj res endemičen, je vse prisoten. Sicer jasno, pravi Giddens, ne moremo zreducirati celotne družbene dinamike na ekonomijo in razredni boj, ampak ekonomija v kapitalizmu zares igra vlogo tega, čemur Giddens pravi temeljni strukturni princip. To je tisto, okoli česar se vrtijo vse ostale vrsti oziroma zvrsti oblasti. V kapitalizmu skratka je ekonomija osrednji in najpomembnejši vir družbene oblasti, če tudi ni edini, razredni boj je pa vse prisoten. Ampak, pravi Giddens, nič od tega ne drži za predkapitalistične družbe. V predkapitalističnih družbah, ki so trajale veliko dlje kot kapitalizem, naprimer v antični pa srednjeveški družbi, v tributarnih produkcijskih načinih, ki so obstajali pred starodavno Grčijo in Rimom, ekonomija ni bila temeljni strukturni princip. Razredni boj je bil pa zelo redek, to pravi Giddens. Takrat, pravi Giddens, so bile osrednji vir družbene oblasti izključno ali pa predvsem politično-vojaške institucije, ki pa jih historični materializem, kot smo že slišali, zapostavilo, če jih že celo ni nezmožen teoretizirati v celoti. Vse to pomeni, da čeprav se Marx in historični materializem hudo motita, ko v primeru vseh družb, tako kapitalističnih kot predkapitalističnih, vnaprej pripisujeta razlagalni primat ekonomiji, se vsaj v primeru kapitalizma ne motita. Pojem produkcijskega načina torej po Giddensovi oceni ni najbolj uporaben za preučevanje človeške zgodovine nasploh, ampak je pa vsaj uporaben za preučevanje kapitalizma posebej. No in zdaj, če se od eksegeze čim hitreje začnem pomikati proti kritiki, ker imam samo še 8 minut časa, bi rekel tole. Kakšen argument Giddensu omogoča, da zatrdi, da je v kapitalizmu ekonomija, oziroma kot on temu zelo ezoterično pravi, nadzor nad alokativnimi sredstvi, glavni vir družbene oblasti, medtem, ko so v predkapitalističnih družbah politično-vojaške institucije, oziroma kot spet temu nekoliko ezoterično pravi, nadzor nad avtoritativnimi sredstvi, glavni vir družbene oblasti. Argument, ki mu to omogoča, torej, ki mu omogoča narediti to distinkcijo, je preprosto, da v kapitalizmu obstaja absolutna privatna lastnina produkcijskih sredstev. Torej, da je večina neposrednih producentov, v tem primeru delavcev, popolnoma razlaščena. Da nimajo ničesar drugega za prodajati kot lastno delovno silo. Če to ne bi bilo tako, bi se seveda moral vladajoči razred, v tem primeru kapitalisti, za črpanje presežnega produkta iz neposrednih producentov, torej delavcev, zatečt k zunajekonomski, politični oziroma vojaški oblasti, pravi Giddens. In točno to se je po Giddensu dogajalo v predkapitalističnih družbah. No, ampak problem tukaj je, da ravno to, kar sem ravno kar povedal, je osrednji argument historičnega materializma, ki poudarja razlagalni primat ekonomije oziroma lastninskih odnosov. Z drugimi besedami, ko Giddens trdi, da je v kapitalizmu zaradi absolutne privatne lastnine produkcijskih sredstev ekonomija temeljni strukturni princip, se sklicuje na razporeditev lastninskih odnosov. S tem implicitno priznava, da je drugačna razporeditev lastninskih odnosov, takšna, ki je na primer značilna za predkapitalistične družbe, ravno tisti dejavnik, ki naredi politično-vojaške institucije za osrednji vir družbene oblasti. Vse to pomeni, da Giddens razlaga razliko v temeljnem strukturnem principu, torej v kapitalizmu je temeljni strukturni princip ekonomija, v predkapitalističnih družbah je to politično-vojaška oblast. On to razliko razloži s sklicevanjem na vzorec lastninskih odnosov. In to nadalje pomeni, da njegova tipologija družb, za katero sicer enfatično pravi, da je v absolutnem nasprotju s tipologijo historičnega materializma, ravno potrjuje historično-materialistično tipologijo. Zdaj, Giddens v svoji kritiki implicitno priznava veljavnost pojma produkcijskega načina oziroma pojma lastninskih odnosov oziroma odnosov črpanja presežnega bogatstva, kar so vse sopomenke, zato ker ravno Marksov historični materializem trdi, da je način
črpanja presežnega produkta, torej način, ki je lahko ali politično-vojaške ali ekonomske oblasti, kot o tem nadolgo piše Marx v Kapitalu, da je ta način črpanja določen z razporeditvijo lastninskih odnosov v vsaki družbi. Zdaj v feudalizmu, v tributarnih, produkcijskih načinih, ki so značilni za praktično celotno zgodovino razrednih družb, kapitalizem obstaja šele par stoletij, v teh produkcijskih, torej predkapitalističnih produkcijskih načinih je razporeditev lastninskih odnosov takšna, da neposredni producenti niso popolnoma razlaščeni. Vladajoči razred pa obenem in ravno zato sam tudi nima popolne privatne lastnine produkcijskih sredstev. Spomnite se feudalnih gospodov in kmetov. Ne? In zato bo tam v feudalizmu, na primer, seveda črpanje presežnega bogatstva potekalo na izrecno politično-vojaško obliko oziroma način. V kapitalizmu, kjer je pa razporeditev lastninskih odnosov takšna, da so neposredni producenti popolnoma razlaščeni, vladajoči razred ima pa jasno tudi popolno lastnino produkcijskih sredstev oziroma produkcijskih pogojev, bo pa način črpanja presežnega produkta, vsaj v principu, ekonomske, tihe oblike. Seveda tudi v kapitalizmu se kapitalisti rade volje, sploh v raznih kolonialnih deželah, zatečejo k izrecni politični prisili. Ampak poanta je, da zaradi tega strukturne razporeditve lastninskih odnosov, nekateri so popolnoma razlaščeni, nekateri ne, in tega ni treba običajno narediti. Delavci sami zelo hitro občutijo v kapitalizmu in tudi so zgodovinsko, da če hočejo preživeti, bojo šli k nekomu delati šiht. In ta jih lahko potem izkorišča na delovnem mestu. Zdaj, problem, ki stoji za večino tudi teh bolj sofisticiranih weberovskih kritik historičnega materializma kot ekonomsko-redukcionističnega, je po mojem mnenju preprosto definicija razlagalnega primata. Kritiki običajno napadajo historični materializem kot redukcionističen, ekonomsko-redukcionističen, zato ker mislijo, kot misel Giddens, da razlagalni primat ekonomije pomeni redukcijo politično-vojaške oblasti na ekonomsko oblast. Ampak to ni, kar je mišljeno z razlagalnim primatom v historičnem materializmu. Ekonomija oziroma lastninski odnosi uživajo razlagalni primat zgolj v smislu, da določajo, ali bo črpanje presežnega produkta potekalo oziroma ali bo prevzelo politično-vojaško obliko, ali bo prevzelo bolj tiho ekonomsko obliko. Ekonomija je torej določujoča v nekakšnem delegacijskem smislu. Sama določa tisto, kar bo prevladovalo. Tisti, ki ste brali Althusserja, vam bo verjetno to znano, čeprav jaz mislim, da njegova razlaga, zakaj je to tako, ni ustrezna. Skratka, ekonomija po historičnem materializmu nikakor ne določa družbenega življenja, ampak določa to, čemur Giddens pravi temeljni strukturni princip družbenega življenja. In zdaj ta temeljni strukturni princip je v kapitalističnih družbah ekonomija, kot priznava Giddens sam, v predkapitalističnih družbah je pa to pač politično-vojaška oblast, kot zopet priznava Giddens sam. In zdaj, če se čisto za zaključek, se obrnem malo kar direktno k Marksu. Marx sam v tretjem zvezku kapitala piše tole. V neposrednem odnosu lastnikov produkcijskih pogojev do neposrednih producentov, torej v razporeditvi lastninskih odnosov, najdemo vsakokrat najglobjo skrivnost, skriti temelj celotne družbene zgradbe. To je Giddensov temeljni strukturni princip. In takole, na primer, pravi Marx v prvem zvezku. Samo oblika, ki je lahko ali ekonomska ali zunaj ekonomska, samo oblika, v kateri se presežno delo izžema iz neposrednega producenta, razlikuje ekonomske družbene formacije, na primer suženjsko družbo od družbe mestnega dela. Oblika, v kateri se presežno delo izžema iz neposrednega producenta, je torej ključna po Marksu in historičnem materializmu. To obliko določajo lastninski odnosi in ta oblika je lahko ali ekonomska, kot v kapitalizmu, ali zunaj ekonomska, torej politično-vojaška, kot v predkapitalističnih družbah. Mimo grede, ta argument Marx zelo nadolgo pravzaprav predstavi, zelo podrobno predstavi v poglavju o genezi kapitalistične zemljiške rente v tretjem zvezku kapitala. Ključna nejasnost, ki stoji za skoraj vsemi kritikami privilegiranja ekonomije strani historičnega materializma, je torej nejasnost glede definicije razlagalnega primata. To sem povedal. Ko smo si na jasnem, da historični materializem privilegira ekonomijo zgolj v tem preopisanem smislu, mislim, da bi morale obtožbe ekonomskega redukcionizma bolj ali manj izpuhteti.
Namreč, ko smo videli sami, kot smo videli Giddens sam v svoji domnevni kritiki historičnega materializma, razlaga različnost v strukturni dinamiki kapitalističnih družb na eni strani in predkapitalističnih družb na drugi strani, tako da se sklicuje na razporeditev lastninskih odnosov, tako da se sklicuje na ekonomijo. No, zdaj jaz imam tukaj še ene par zanimivih stvari povedati v zvezi s tem, ampak časa pa praktično nima več, tako da mogoče bi zaključil s tem. Zanimivo in vsaj nekoliko indikativno se mi zdi, da tako Weber, Giddens, kot Runciman in kot tudi Mann, vsi pojmujejo samo ekonomijo na nekoliko redukcionističen način. Ekonomije namreč ne razumejo, tako kot marksisti, torej kot skupka družbenih lastninskih odnosov ali pa skupka družbenih oblik odnosov črpanja presežnega produkta, ampak jo razumejo ali kot naravni skupek tehnologije, strojev, ali pa kot tržno menjavo, ne produkcijo. Runciman svoj izrecno zapiše v svojem magnum opusu, da je temeljna ekonomska praksa po njem menjava dobrin in storitev, ne produkcija, ne družbeni odnosi produciranja, ampak odnosi menjave. In mogoče je, to je nekoliko informirana špekulacija, mogoče je to tako zato, ker je Weber pri svojem razumevanju ekonomije, če ste brali gospodarstvo in družbo, Weber je pri svojem razumevanju ekonomije sledil marginalističnim ekonomistom, po katerih je kapital, če navedem enega bolj znanih, Eugena Bembavrka, zgolj, citiram, termin, s katerim označujemo vsoto produktov, ki nam služijo kot sredstvo za prilaščanje blaga, kar je čist ahistorična definicija kapitala. Potem je kapital obstajal od nekdaj, tudi ko so si ljudje prilaščali blago z nekimi sredstvi v antičnih družbah, kjer upam, da se strinjamo, da kapitalizem ni obstajal, je obstajal kapital. Zdaj, po marginalistih mimo grede, družbena produkcija, družbeni odnosi, produkcije prav tako niso pomembni, za njih je pomembna zgolj menjava, tako kot za Weberovske sociologe. In zdaj to sicer ni ekonomski redukcionizem, kot Weberovci očitajo historičnim materialistom, ampak zdi se mi pa, da je to hud redukcionizem ekonomije, ki je prav tako, če ne še bolj nevaren analitični problem, kot ga Weberovci očitajo marksistom. Jaz sem hotel še nekaj v zvezi s tem povedati, ampak ker sem že dve minuti čez svoj čas, bom tukaj končal, pa mogoče potem še v razpravi. Hvala. Pep, hvala ti bolj za zelo strukturirano in časovno dosledno predavanje. Zdaj, profesor Pogrenc, ki boste zdaj prevzeli. Hvala za besedo, zdaj čem predolgo, na kaj da se upozoriti. Draži, nismo tako zelo strogi. Jaz bom, boste videli, se bom morda od začetka zdelal, da govorim čisto druge reči, ampak v bistvu ste videli, da so se veliko bolj podrobno htelo videti naprej pogled. Zdaj, običajni učitek historičnemu materializmu oziroma mnogim različicam marksizma je, da je ekonomski redukcionizem, kot smo slišali že. In dejansko se lahko opira na nekatere Marksove, Engelsove, pa tudi Althusserjeve formulacije. In ali je ta učitek upravičen, dejansko se lahko opira na nekatere formulacije, pravim, in če gre za učitek, ki ga kritiki, naslavljajo na marksiste druge internacionale, in lep del marksistov tretje internacionale je učitek popolnoma upravičen. Jaz seveda trdim, da ko pa gre za Marksov teoretski pristop in za historični materializem kot njegovo izpeljavo, pa ta učitek ne drži. In tukaj, da bo stvari čim bolj jasne, jaz se pač, kot je upam znano, a ne pač teoretsko vzeto, pristajam na to oznako in samo oznako tudi historični materializem. Ali marksist, ali ne, o tem bi se dalo razpravljati, ker je stvar odgovor moj odvisno od konteksta. Historični materialist prav gotovo. Ne? Zdaj, ko smo ravno pri tem, čez dva dni v sredo bo tukaj na tem mestu tiskovna konferenca, kjer bo med drugimi knjigami predstavljena moja knjiga, ki samo ne bom delal več reklame kot toliko, da povem, da naslov je transverzala, podnaslov je pa fragmenti historičnega materializma. To samo podkrepitev moje samo znake. Dejstvo je tudi, da ekonomskega redukcionizma v sodobnem družboslovju ni malo. Jaz ne bom branil klasika, pa klasikov v glavnem ne,
ampak bom obral neko drugo pot nasprotovanja. Najprej, kaj je po mojem sploh smiselno označiti kot ekonomski relativizem? In veliko, da tista vrste teoretskega pojasnjevanja družbenih razmer in družbenih bojev, vključno s funkcioniranjem gospodarstva nasploh ali pa trga posebej, ki razume gospodarjanje kot izhodiščno družbeno realnost. In to tako, z izhodiščno družbeno realnost, mislim, realnost, ki je same ni mogoče ali ni smiselno pojasnjevati, marveč je ona temelj pojasnjevanja vsega drugega. Podarjam, da gre za epistemološko vprašanje. Seveda je v zdravo razumskem smislu pridelava hrane ali pa proizvajanje, proizvajanje sredstva nekaj brez česar pač ne moremo, ne bi nič fizično obstajalo, kar je iz tega narejeno in brez tega tudi ne more delovati marsikaj. Vendar pa iz tega nikakor ne sledi, da je ekonomija samoumevno izhodišče tega, kako svet funkcionira. Oziroma, dostkrat je tehnologija dejansko v okviru tega, čemu rečejo, ekonomija tista, ki igra to vlogo. Tak materializem, ne bo ekonomski ali pa tehnološki, je vedno vulgarni materializem, kolikor odmisli oblike znanja in urejanja družbenih odnosov, brez katerih prav tako konkretna družba ne bi znala delovati ali pa bi delovala bistveno drugače. Skratka, moje stališče je v tem smislu historično-materialistično. Družbene odnose je treba in mogoče razumeti samo iz njih samih kot konkretnih odnosov v prostoru in času. Družbene odnose in strukture so hkrati konstitutivni in konstituirani. Perspektiva pojasnjevanja je vedno reprodukcija družbenih razmerij v njihovi protislovnosti in zgodovinski enkratnosti. Nikoli ne gre za pojasnjevanje nekega dogajanja kot zgolj sinhrone konstelacije sil, ali kot končnega rezultata preteklih dogodkov. Bolj se v to časovnost historičnega materializma ne bi spuščal, ker mislim, da je mogoče označiti kot retroaktivno delujočo. Ampak to je drugo vprašanje. Ne? Temu se bom izogal. Se pravi, prva teza mi nekak bila tale. Ne? Povezovanje družbenega dogajanja še posebej v časovni perspektivi rasti, in razvoja kot dogajanje, ki je po svojem bistvu ekonomsko, namreč rast materialnega bogatstva, spriča razvoja tržne menjave kot temeljne realnosti, ki poganja razvoj delitve dela v družbi, je dediščina potlačene recepcije Adama Smitha kot temeljnega teoretika družbe v zahodnem družboslovju. Se pravi, moja teza je, da je to pravzaprav smitovska ustavina. Smithova moralna in politična filozofija namreč izhaja iz razumevanja interesov posameznika, kot sebičnih interesov, ki imajo svoje zmerne in obvladane različici pozitivne družbene učinke. To škotsko razsvetljenstvo se opira na Mandevilla, Huma, Fergusona in tako naprej in je pri Smithu razvito koncepcijo, po kateri je menjava človekovo prirojeno nagnjenje k temu, da bi bolje izkoriščal lastne moči in imel več. Skratka, gre za neko univerzalno načelo, ki samo pojasnjuje delitev dela v družbi kot vir naraščajočega bogatstva in kot stalni sprotni rezultat same sebe. Bistveno pri tem je torej, da se skozi delitev dela družba razvija sama iz sebe. S tem pa postaja država zgolj stranski pojav, ene izmed področji delitve dela v družbi, ki ima v osnovi funkcijo koordinacije delovanja. Temeljno dogajanje v družbi je po Smithu tako v celoti vezano na menjavo storitev in produktov dela med ljudmi, ki zavzemajo različna mesta v družbi, ta pa je tudi dojeta kot delitev dela. Skratka, bistveno je, da so s tem postavljene v kot tiste filozofske različice razumevanja, kako se konstituira družba, ki so izhajale iz domnevne razlike med naravnim stanjem človeka in potem povezanosti v družbo in ki so enačile družbo z državo kot voljno obliko politične povezanosti posamezniki. S tem je politična filozofija s Smithom kot načelo pojasnjevanja konstitucije družbe zamenjala politična ekonomija. Ta prelom se je v evropski filozofiji zgodil s splošno recepcijo Smithovega bogatstva narodov kot dela, ki pojasni, da je konstitucija družbe v bistvu delovanje trga. In to se je zgodil okoli 1800 v Franciji z recimo Garnierjevim prevodom in z nekaterimi deli zlasti se sejevo recepcije politične ekonomije. In prelom, kako se vidi pri Smithu in politični ekonomiji 19. stoletja ta izhodiščna politična ekonomija kot nekaj, kar je izhodiščna realnost. Marx to pove ne vem koliko krat. Razredno razdelitev družbe vzame politična ekonomija kot danost.
in se ne vpraša po njeni upravičenosti. Res, da kritiki politične ekonomije nekatere nastavke, ki pojasnjujejo načine preživetja treh razredov, najdejo pri Smithu. Ampak največji del Smithove analize je napisan stališča drobnega posestnika, ki prihaja do tega, kar ima na trgu z ekonomskimi transakcijami in te razume kot menjavo. Skratka, fundamentalna razsežnost politične ekonomije za Smitha je trg, ne pa produkcijska razmerja. Prelom Marksovega in Engelsovega historičnega materializma, glede na politično ekonomijo, je razvidni iz tega, da uporabljata nove koncepte in problematiko, ki jo upeljeta, in ta je preobrat razumevanja tega, zakaj sploh gre v ekonomiji kot take. Tako da bi bila, kaj bi bila ta bistvena razsežnost njunega historičnega materializma, kot je razvit najprej v nemški ideologiji. To, da so oblike družbene organiziranosti, v katerih se znajde neka zgodovinska generacija, trenutna zgodovinska rezultat družbenih bojev, ta pa ni razumljiv drugače kot tako, da načine samozgodovanja akterjev razumemo v skladu z družbenimi interesi, ki jih izražajo oziroma zastopajo. Skratka, vladajoči imajo napačno predstavo o dejanskih učinkih svojega mišljenja, ker so odrezani od izkoriščenih, ker ne vidijo pogojev možnosti, lastne dominacije oziroma si pogoje lastne dominacije razložijo tako, da lahko ustrajajo v tem položaju, v katerem so. Skratka, tisto družbeno dejavnost, s katero se vzpostavljajo in obnavljajo pogoje njihove vladavine, razumejo kot temeljno in samoumevno družbeno, raven družbene realnosti, ki je same ni mogoče pojasniti, ona pa pojasnijo vse drugo. Skratka, nikoli ne smemo pozabiti, da je kritika politične ekonomije temeljno opravilo historično-materialistične analize družbenega dogajanja. Zato, ker velja politična ekonomija za izhodišče razumevanja družbe vladajočim, ne pa zato, ker bi Marx in Engels mislila, da to dogajanje pojasnjuje samo sebe, politični ekonomisti pa so le usta, skozi katere govori politična ekonomija kot temeljna družbena realnost. Že ko recimo Marx sprejema v zgodnih delih Smitha kot tistega, ki pojasnjuje politično ekonomijo, od vsega začetka kritično razume njegove koncepte, recimo konkurenco najprej. Celotna ta kritika je vendar prepredena z nekim razkrivanjem, kako družbeni odnosi proizvajajo videz, da v ekonomiji ne gre za nič drugega, kakor za razširjeno reprodukcijo družbenega bogatstva skozi svobodno, enakopravno, zasebno, pravno urejeno dogovorno s sodelovanimi dosebami. Skratka, prepredene z nekim razkrivanjem, kaj je v takih predstavah pometeno pod preprogom, kje se ta idealna reprodukcija zalomi in kako sodelujejo pri tej idealni reprodukciji pravna, politična, ideološka presila. Skratka, bistvo historično-materialistične analize družbenega dogajanja je, da razumemo ekonomsko raven kot konstituirani videz. In da se prebujemo do obravnave dogajanja kot produkcije in reprodukcije družbenih odnosov, ki se zalomijo in ki sami sebi niso razvidni tudi kot proizvedeni, marveč samo kot proizvedajoči. Zato je ekonomija napačno dojeta kot raven družbene realnosti same. Ekonomsko dogajanje je dojeta kot determinirajoče v razmerju v drugih razsežnosti kot determinirani. Bistveno je torej navidezna ločenost politične, politike, kulture, prava, filozofije, religije kot posebnih sfer od gospodarstva. Skratka, čeprav so vsa ta področja človekovega prisvajanja sveta zraven pri realnem gospodarjenju, jih ekonomizem jemlje kot povzročene in determinirane ravni družbenega življenja v primerjavi z ekonomijo kot nekako čudežno obstoječa pred ali pod drugimi oblikami realnosti. Zdaj, tiste teze Marksa in Engelsa, ki govorijo o prednosti ekonomije, o bazi nastavbe in tako naprej, je strihno treba imati kot stališče, v katerih je prikrito, da merijo na ekonomijo kot na tisto raven družbene realnosti, katere produkcijo in reprodukcijo samo je treba razumeti, če hočemo razumeti, zakaj jemljajo akterji v praksi in teoriji ekonomija kot fundamentalno dejavnost. Skratka, Marx in Engels nista menila, da druge oblike družbene dejavnosti premorejo manj realnosti in so le odsev realnega dogajanja. Če je kaj odsev realnega dogajanja, so to najprej in predvsem tako imenovane ekonomske zakonitosti. Naprimer, rast. Rast je stopnja uspešnosti izkoriščanja delavcev, se pravi kvantitativna reprezentacija rezultatov realnega družbenega dogajanja.
bolj od teorije odseva, ki jo dejansko lahko izpeljamo iz nekaterih formulacij klasikov, če seveda ignoriramo dejanski potek njune analize dogajanja, pa ne gre za politiko ali ekonomijo, bolj kot to uvira današnji historični materializem, napačno medsebojno povezovanje in zamenjevanje problematike v posameznih delih klasikov. Navedel bom samo eno tako področje, ki je pa po mojem eno izmed odličilnih namreč. Gre za način, kako so v Kapitalu, v vseh knjigah navzoči tisti koncepti, ki se nanašajo na produkcijske načine. Marksov predmet je kapitalistična produkcija. Drugi načini produkcije se v abstraktni primerjavi s kapitalističnim produkcijskim načinom v Kapitalu pač kažejo bralcu kot drugačne, vendar primerljive kombinacije produkcijskih faktorjev. Se pravi, drugačne kombinacije oblik prisvajanja in nadzora produkcijskih sredstev, oblik organiziranja produktivnih sil in razmerja med razredom neposrednih proizvajalcev in dominantnih razredov. Dejansko se torej zdi, da je za Marksa kombiniranje produkcijskih faktorjev temeljna družbena realnost. Da, vendar samo v tej abstrakciji. Tisti hip, ko se poglobimo v družbene procese, ki imajo praviti z vsakdanjo dejavnostjo opravljanja kapitala, pa smo globoko v oblikah nasilja in upiranja nasilju, ki se skrivajo za različnimi metodami produkcije presežne vrednosti. Ko Marks pojasnuje, odkot kapital v Angliji, smo pri zasebnem prisvajanju občinske zemlje, pri izganjanju kmetov zakupnikov zemlje veleposestnikov, ki so se odločili rajši gojiti ovce, in pri terorju nad potepuhi, ki so bili kolateralna škoda, suverene poslovne odločitve lastnikov zemlje. Da bodo gojili ovce, ne pa recimo dopuščali, da zakupniki svoje zelje recimo gojijo tam. Sklep, gre za to, da se s prvotnim feudalnim ali pa komunističnim produkcijskim načinom kot kratko omenimo v Kapitalu, da Marks s tem ne počne drugega, kot da ilustrira, da so mogoče tudi popolnoma drugačne kombinacije teh faktorjev od tistih, ki se zdijo večni v ekonomski ideologiji. Nikakor pa ta primerjava ni analiza tega, kako so se v dejanski zgodovini odvijali družbeni procesi realizacije teh dominantnih načinov produkcije. Sklep, tako kot ste ravnala Marks in Engels in drugi klasiki, smo kot historični materialisti vrženi v to prisilo, da uveljavljanje tržnih zakonitosti analiziramo kot heterogen skupek ideoloških in političnih praks, ki imajo za rezultat neko ekonomsko dogajanje, tako imenovano ekonomsko dogajanje. Zato bi področje našega dela rajši razumel kot procese družbene preobrazbe, kakor pa kot ekonomijo. Zdaj, to je nekako ključno v tej točki. Rekel sem si, da moram pač to, kar govorim, kratko ilustrirati. In dejansko mislim, da se pač nam dogaja to, da pademo v ekonomski redukcionizem in da se to lahko zgodi tudi meni. Vsakikrat, kadar vzamemo nek opis, ki je zgolj ekonomski, kot fundamentalno obliko realnosti. Vedno se moramo vprašati, kateri drugi družbeni odnosi, ekonomski in zunajekonomski, so omogočili, da so stvari take, kot so, ne pa drugačne. Se pravi, da je ključno to, da vidimo to, kar se nam ponuja kot izhodiščna realnost, kot konstituirano. In trdim, natančno to Marks v Kapitalu tudi dela. Vi nimate preprosto neke definicije presežne vrednosti ali pa prvotne akumulacije, brez analize dejanskih družbenih odnosov, kako se to dela, kako to pride in tam, kjer je mogoče tudi, kako pride do tega, da se zadeva z izhodiščne, samo omenjena, čeprav dejansko. Razumemo, zakaj gre. Zdi se, kot da je včasih, kot da je pri Marksu, kot da je ta historični del zunanji, glede na pojasnevanje tega, kako struktura teče. Ampak ključno pri njem je, da pokaže, da je ta struktura proizvedena, da ni samo od sebe in da jo proizvajajo družbeni odnosi. To, ali rečemo tem družbenim odnosom ekonomski ali ne, pri tem moramo biti previdni. Ekonomsko je tukaj samo neka določitev, ki je pravzaprav ahistorična, ponovadi, ali pa enostranska. Zato sem vzel za svoj zgled
neko delo, ki je izrazito kritično, družbeno vas je badali často 100 evrov na mesec, ki analizira, kot upam, da veste, delovanje teh tako imenovanih prostih industrijskih con v tretjem svetu in ki mislim, da je kot opis dogajanja zelo solidno in ga pač tudi, recimo, sem peljal prav letos kot nekaj, kar ne bi študentje brali v drugem letniku pri predmetu družbene spremembe in razvoj. Pa vendar menim, da pade Badalič v, na neki točki v ekonomski redukcionizem, temu na kratko rekel ekonomizem in mislim, da ne po naključju. Skratka, ne lotevam se tega dela zato, ker bi mislil, da je to slaba knjiga, ampak da pokažem, da se lahko to vsak ne zgodi, če ni pa zdaj, kje pride do tega ekonomizma, ne kjerkoli, ampak v drugem delu drugega poglavja govori Badalič o tem, kako je prišlo do tega in zakaj se dogaja, da poleg teh prostih industrijskih con, v katerih so specialne izuzete razmere, drugačen ekonomski in politični režim, kot velja v deželi gostiteljici, zakaj pride tudi do sive ekonomije, se pravi do te zunanjosti, ki je potem, ki opravlja potem to dopolnilno vlogo za proste industrijske cone. Tisto, kjer najdem jaz ekonomizem, je pravzaprav v tem, da poskuša Badalič razumeti razmere med conami in to zunanje z teh con se pravi sivo ekonomijo, tako da bere ekonomske interpretacije. In da se vpraša, katere izmed njih veljajo. Ali tiste, ki pravijo, da obstajajo te cone sive ekonomije zaradi nekih nasebnih potreb ekonomije v deželi gostiteljici, na primer v Gvatemali ali pa na Kitajskem, ali je resnica ta, da so ekonomske cone same tiste, ki porajajo to svojo specifično zunanjost. In Vasja Badalič se odloči, da imajo prav te druge. Se pravi, tiste ekonomske teorije, ki pravijo, cone same proizvajajo svojo specifično zunanjost, se pravi to sivo ekonomijo, kjer pač delavce pokličejo takrat, kadar je konjunktura in jih brez kakršnih koli, recimo, ceremoni, ne, ker jim pač popolnoma ničesar niso dolžni, odpustijo takrat to krizo. Jaz mislim, da na ravni, na pojavni ravni tega, kako zadeva danes funkcionira, da seveda Vasja Badalič ima prav, ne takrat, ko pač korporacije delujejo že v ekonomskih conah in zaposlujejo občasno pač tudi delavce zunaj con, v tej sivi ekonomiji zunajnih, takrat dejansko pač one določajo, kako te stvari delujejo. Čim si pa postavljamo mi historično vprašanje, ali je mogoče iz ekonomije pojasniti, ne? A je sploh mogoče odgovoriti se z to čisto ekonomsko analizo na to vprašanje, je moj govor, ne, ni mogoče. In Vasja Badalič tega tudi nikoli ne napravi. Tisti hip, ko bi morali začeti analizirati družbene odnose, ki so proizvedli te razmere, ne, v katerih recimo sploh pride v neko deželo te korporacije, začne uporabljati Foucaulta pa govoriti o oblasti in te oblasti pripisuje nekatere zelo mistične lastnosti, kot recimo oblast želi, hrepeni, hoče in tako naprej. Skratka, zadeva se bere gladko, zakaj? Zaradi tega, ker gibati za neko realnost, kjer je mogoče ne, da bi karkoli spreminjali uporabiti Foucaultovo analizo iz nadzorovanja in kaznovanja. Najprej bi nas morali začuditi, se mora postaviti to vprašanje, kaj pomeni to, da jaz lahko nekaj, kar govori, na primer, o vojaškem drilu v Franciji 17. stoletja, gladko uporabim kot model za pojasnevanje discipliniranja v ekonomski realnosti dežele tretjega sveta v 21. stoletju. In zakaj tukaj le gre? Ne?
Skratka, Baralič je tu ekonomski determinist v oskem pomenu, da išče razlago pojava v okviru ekonomskih strategij akterjev in v abstrakciji od družbenih razmerij, zaradi katerih se v konkretni družbi razvije siva ekonomija ali zaradi katerih korporacija najde dopolnilno delovno silo. Glejte, jaz mislim, da če bi šli pogledati te dežele, deželo za deželo in pa če ugotovili preprosto popolnoma različne izhodiščne realnosti. Ne? Meste neke dežele, kjer se je iz nekih notranjih razlogov razvila siva ekonomija. Ne? Se pravi, tukaj že imate pač neko delovno silo, ki je korporacije lahko najdejo, kot ja pridejo. Maste pa druge dežele, naprimer Kitajska, kjer so bile pa izhodišče, kjer je bila izhodiščna realnost drugačna. Z drugim besedami povedano, ekonomija sama ni tista, ki nam pojasni, zakaj tudi kukaj. Kar moramo upoštevati, kar bi se moral najprej bazično vprašati, je, kaj je mladih neporočenih delavkah v teh konkretnih deželah tistega, kar jih dela za idealno delovno silo korporacije. In tega ne morate odgovoriti iz tega oskega ekonomskega odnosa. Vi se morate vprašati, odkot te delavke. Morate najprej zgotoviti pravzaprav neko demografsko sliko, ki vam kaže na ruralno prenaseljenje. Drugič, morate ugotoviti politično strukturo dežele, ki je naklonjena temu, da sprejme tak način, da pripusti korporacije v sebi. Lahko se vprašam, na primer, to, zakaj se tako razvijajo te cone na Kitajskem na eni strani, v Latinske Ameriki na drugi strani, da jih je pa veliko manj, na primer, v Zahodni Afriki. Ne? Ker vam recimo Budi da nekatere indikatorje, ki vam pravi, na primer tole, ne? Mladi fantje v afriških družinah so z veseljem iskali mestno delo zunaj, ne? Zaradi tega, ker so se s tem osvobodili patriarhalne nadoblasti očetov. Vendar, kakšno delo so iskali? Iskali so delo na plantažah, iskali so delo na cesti. Kaj ti delo za, za tem tekočim trakom se jim je zdelo veliko bolj služnjsko delo kot karkoli. Se pravi, mi smo tukaj soočeni s celim nekim kompleksom, tega, kako družba v celoti funkcionira predn, ne, poskusi pri, ne vem, korporacija poveljaviti neko drugo novo realnost. Ne. In s tem bi pravzaprav, recimo, lahko nehal. Skratka, če bi se vprašal, da se vrnem samo k temu zgledu, ne, moški, ženski, gledajte, zgledi Zahodne Afrike nam kažejo, da je bil recimo odpor makil, do makil v Afriki večji, da se makile niso mogli razviti iz celega kupa razlogov, ki so specifično politični, bi rekel, kulturni in drugi razlogi. Recimo v Afriki se ob podobnih demografskih razmerah, se pravi prenaseljenost urbana in ruralna, so se ženske zaposlovale recimo kot prodajalka pa ponudnice storitev na tržnici tipično, recimo v Akri. Se pravi, ko imate vi to, te delavke recimo na Kitajskem ali pa v Srednji Ameriki, so povsod podmene tega, zakaj se lahko razvije neka specifična oblika ekonomskega izkoriščanja, družbena razmerja, ki jih ni mogoče na ekonomijo v tem oskem pomenu tržnih odnosov ali pa korporacij plus ne, nekih drugih akterov reducira. Na voljo mora biti delovna sila in ta rezultat prenaseljenosti deželje in mesta. Se pravi, odvečna urbana in ruralna delovna sila. Posod je na voljo ta podmena, da lahko izberejo korporacije delovno silo, ki lahko plačajo kar najmanj. Tudi v teh primerih se treba vprašati, zakaj ljudje na to pristanejo. Vedno so odgovori določni socialni in kulturni odgovori. Otroci prispevajo k družinskemu proračunu, ker drugi člani družine zaslužijo premalo. Gre v to delo, ker sodi, recimo, če govorimo o otroškem delu. V Pakistanu sodi k izročilu kmečkega dela, da se otroke vključuje v delo, ko so sposobni za delo. In to je pravilo reprodukcije bolj ali manj vseh družb, ki slonijo na družinskem delu
In družinska socializacija v delovne vloge je eden izmed recimo tistih pogojev, ki naredijo, družbo dovzetno, da gladko pristane na to, da so otroke, pa recimo mlade ženske potem zaposlujejo. Prav tako recimo, če zamete Kitajsko, ne gre za nemariti recimo, da so mlade neporočene delavke zbirajo denar za doto, ki ga doma na kmetih ne bi mogle, in da se morda vsaj nadejajo, recimo v Srednji Ameriki, da se izmaknejo starševski kontroli in da je to delo vajeništvo za samostojno življenje v transformaciji iz ruralnih v urbane delo. Skratka, tle moja ambicija v tem zadnjem delu ni bila drugega, kot da pač pokažem, da je mogoče in da je treba pač najti celo paleto, bi rekel, družbenih odnosov, družbenih razmerij, ki nam pojasnjujejo, zakaj se akteri vedejo tako ali drugač, in da nam pač sama tako imenovana ekonomija ali pa ekonomske analize samo da neko površino dogajanja nič drugega. Hvala za vaš prispevek, za temeljito eksplikacijo na primeru. Zdaj bomo pa malo zamenjali fokus, in sicer Gorazd, ti tudi izhajaš iz enega iz študije primera. Ja, jaz imam specifičen prispevek. In sicer se ne bom ukvarjal neposredno s temo tega simpozija, se pravi s historičnim materializmom kot neko teoretsko prakso in z vprašanjem ekonomskega redukcionizma, temveč bom naredil dvojno zožitev, dvojno zamenjavo. Kot prvo, ne bo me zanimal historični materializem kot intelektualni projekt, temveč me bojo zanimali historični materialisti, se pravi kot neko intelektualno in politično gibanje. In druga zadeva, zanimalo me bo neko zelo osko posebno vprašanje, namreč kako historični materialisti, kako to konkretno gibanje razumejo politiko. Ne? In s katerimi političnimi kategorijami operirajo. Tako da na prvi pogled bo zadeva zelo obrobna, kar se tiče teme simpozija, ampak mogoče iz tega obrobnega fokusa mi bo tudi uspelo kaj osvetliti. Ne? Torej, moje osnovno vprašanje je torej, kako sodobni historični materialisti tukaj in zdaj, ne, lahko celo dobesedno v tem prostoru, razumejo politiko. In oba ta dva pojava, obe problematiki, bom skušal obravnavati, če tako rečem, materialistično, se pravi ne v njuni idealni obliki, kot bi morali biti, temveč to, kar imamo pred seboj. Skratka, pod pojmom historični materialisti ne bom obravnaval nekih uveljavljenih teoretikov, recimo klasiko ali kaj takega, temveč bom rekel takole realno obstoječe gibanje, ki goji nek žargon, neko prakso ali pa, če hočeš, diskurs kritike kapitalizma. In ko rečem kritika kapitalizma, to pomeni dvoje. Na eni strani analitično kritiko kapitalizma, se pravi to, da se prakticira historično materialistično analizo sodobnih družbenih procesov in razmeri. Obenem pa, ko rečem kritika kapitalizma, mislim tudi na nek bolj vsakdanji diskurs, se pravi neko diskurzivno zavračanje kapitalizma na ta način, da govorimo, da reproduciramo določene fraze in sodbe, ne, ki so v glavnem vrednotno nabite. Skratka, da nasprotujemo kapitalizmu v smislu nekega samodeklariranja. Oba člena, se pravi na eni strani, če tako rečem, akademski avtori, na drugi strani njihovi sledilci, oba člena skupaj bom obravnaval pod to kategorijo gibanje historičnih materialistov. In tema dvema podskupinama, ki, če tako rečem, imata neko delitev dela,
je skupno, se mi zdi, dvoje. Prvič, do neke mere besednjak, pa čeprav sledilci ta besednjak seveda uporabljajo bolj površno kot pa teoretiki. Druga zadeva, ki je skupna profesionalnim intelektualcem in pa recimo politično-aktivističnim sledilcem, je pa to, da je njihov diskurs in tudi njihova, kako bi rekel, diskurzivna in miselna produkcija je zaznamovana z neko politično opredeljenostjo oziroma celo s politično željo. Skratka, gre za željo po odpravi kapitalizma, po nasprotovanju kapitalizma in ta želja je na različne načine opisana v misel in govor ene in druge podskupine. Zdaj, to zavezništvo med tema dvema deloma gibanja nadalje spominja na leve stranke izpred 100 let plus minus, ne, kjer smo imeli približno tako delitev dela. Veljalo je za zgledno, za zaželeno, če so bili intelektualci, ki so bili vključeni v tako stranko, organsko upeti in njihovo intelektualno delo je bilo organsko upeto v organizirano gibanje delovskih množic in so se svojim specifičnim umskim delom pomagali tem množicam, recimo samo reflektirati svoj lastni zgodovinski položaj, začrtati smer boja in podobno. Kar hočem poudariti je tole, da intelektualci v tisti, recimo, idealni obliki levičarske ali pa celo revolucionarne stranke niso bili odtujeni od baze, o kateri so sicer govorili. Danes, če pogledamo na razredno sestavo teh levih političnih gibanj, na eni strani pa na ideološko orientacijo delovskih množic vidimo pa tole. Antikapitalistična gibanja v centru svetovnega sistema so večinoma sestavljena iz pripadnikov izobraženega srednjega razreda. Na drugi strani pa politični horizont delovskih množic v centru pogosto ideološko premeščen v polje izključevalnih identitetnih politik, medtem, ko je njihova razredna zavest določena z aspiracijo, da bi se uspeli v razred obrtnikov, kar tudi pogosto počnejo v polju sive ekonomije. Se pravi, njihova ekonomska zavest je taka, da so zavezani principom podjetnosti, blaginske samoodgovornosti in tako naprej. In če damo oboje skupaj, se pravi nagnjenost k izključevalnim identitetnim politikam in pa podjetniško ideologijo, potem vidimo in si moramo najbrž priznati, da je pretežni del delavstva danes tukaj ideološko naklonjen politični desnici. Paradoks je pa v tem, da antikapitalistični diskurs intelektualcev in aktivistov goji kritiko kapitalizma ravno v imenu tega, da bi te delavske množice nagovorili in da bi te delavske množice nekaj pridobile. Vendar med tem konkretnim političnim gibanjem, politično-intelektualnim gibanjem in delavskimi množicami ni zavezništva. Nasprotno, te množice teh zlasti intelektualcev ne priznavajo za svoje organsko vodstvo, temveč jih prezirajo, ker so jim kulturno pač oddaljeni. In torej pridemo do tega. Levi teoretiki, ne, ki zaradi svoje politične želje potem, da bi nekaj ukrenili v zvezi s kapitalizmom, seveda bi radi dobili na svojo stran sledilske množice, teh ne najdejo med ljudstvom, temveč se zgodi nekaj drugega, če povem enostavno. Levičarskim profesorjem ne sledi delavstvo, temveč jim sledijo samo njihovi študentje. Ne, in to je ta pomanjšana, bi rekel, organska koalicija med misleci in aktivisti.
In to je nekje današnji realni okvir, bi rekel, levih političnih projektov. Ne. To so v bistvu, bi rekel, gre za delitev dela med dvema skupinama ljudi, obojih, razredno ozadje obojih je pa to, da gre za izobraženski srednji razred. Zdaj pa, kaj je s politiko? Omečno, da preverim timing. O politiki sem si pa pripravil tele zabeležke. Nočem vnaprej, oziroma tvoj bom rekel, zanimal me bo fokus razredne politike. Kakšna je možnost razredne politike nekapitalskih razredov danes, skratka leve razredne politike. To je tisto, kar to realno obstoječe gibanje zanima. In zanimalo me bo na eni strani, katere oblike razredne politike imamo dejansko na sceni, na drugi strani me bo pa zanimalo, kakšne pojme, kakšne kategorije realno obstoječe levo intelektualno gibanje pripisuje politiki. Če pogledamo, kaj od razredne politike danes v centru in do neke mere tudi na pol periferiji obstaja, vidimo tole. Najprej imamo sindikalni boj. In ta boj je v razmerah, ko imamo nekje lokalno zaostritev kapitalskih pritiskov, je ta boj kvečemu defenziven, se pravi, skuša preprečevati še večjo škodo, skuša zadržati krčenje socialnih in delovnih pravic in tako naprej. Ko nastopi začasna konjunktura, sindikalnemu boju morda uspe izpogajati recimo kakšno zvišanje minimalne plače ali kaj podobnega. Tam, kjer se dogaja huda socialna razslojenost, to je na pol periferiji, včasih sindikalni boj, sindikalna forma razredne politike preraste v nekaj več in sicer v množično socialistično stranko, ki skuša priti na oblast in potem z reformami preurediti kapitalistično ureditev v, v neko drugo različico kapitalizma. Vendar v Evropi v zadnjih desetletjih, odkar smo se znašli v ciklični krizi in potem, odkar je neoliberalizem odgovoril na to ciklično krizo profitnih stopenj v realnem sektorju s tem, da je sprostil špekulacijo v finančnem sektorju in pa zaostril razredne pritiske. Od takrat naprej takšnih množičnih socialističnih strank v teh krajih ni. Najdemo jih lahko recimo v Latinski Ameriki. Če se že pojavi kakšna socialistična stranka, potem je njen domet relativno mehan, ker pač v glavnem cilja na tisti izobraženski srednji razred. Medtem, ko delavstvo ne uspe nagovoriti in kaže, da se v današnjih razmerah da delavce nagovoriti za to, da se uprejo temu, da bi jim še nekaj vzeli, da bi si pa delavci vzeli nekaj več, večji kos pogače v kapitalistični delitvi, takšne mobilizacije pa očitno v centru socialnega sistema trenutno ne zmore nihče. Nikakor pa ni nikjer na vidiku kakšne revolucionarne stranke, ki bi bila zmožna in bi hotela recimo odpraviti kapitalizma, kaj takega. Skratka, to je, bi rekel, realnost tistih političnih praks, razredne politike, ki je na sceni, ne, ki je tukaj med nami. Zdaj pa poglejmo, s kakšnimi političnimi kategorijami pa to intelektualno-aktivistično gibanje historičnih materialistov pristopa k politiki in kaj projicira v to politiko, kakršna pač je. Jaz mislim, da je osrednja politična kategorija, s katero se skuša presojati politične možnosti, še vedno kategorija revolucije. In to pomeni, iz tega sledi potem približno ta posledica.
tiste obstoječe razredne politike, recimo sindikalizem, sklicevanje na socialno državo, skratka neke defenzivne politike, ki skušajo omejevati škodo in s tem nekako pristajajo na to, da smo ujeti v okvirne kapitalistične pogoje, se s stališča zahteve po revoluciji, s stališča hrepenenja po revoluciji, zdijo pravzaprav kot najpomembne in se jim pripisuje tudi to, da so v svojem dometu nujno omejene, zato ker pač operirajo v okvirih, v strukturah meščanskih, političnih in pravnih institucij. In te pravne in politične institucije so recimo parlament, socialni dialog, javno mnenje in tako naprej. S tem pa pride do tega le. Mislim, da omenjeno gibanje v politično polje projicira nasprotje med dvema opcijama. In to nasprotje je po svoji naravi dvojno. Na eni strani gre dilemo za dilemo med dvema teoretskima razlagama, na drugi strani se to pokaže tudi kot nasprotje med dvema političnima izberama. Zdaj, če pogledamo teoretsko, vidimo dvoj pristopov. Ko obravnavajo obstoječe razredne politike, recimo sindikalizem, ne vem, nasprotovanje krčenju socialne države in podobno, uporabijo strukturalno razlago. Češ, ne, če bomo ostajali zgolj v teh okvirih, ne, če bomo branili obstoječo delavsko pravo, delovno pravo in tako naprej, potem seveda ne moremo ven iz kapitalizma, ker ta isto pravo seveda služi legalizaciji izkoriščanja, socialni dialog je analgetik, ki služi kupovanju socialnih dobitev in tako naprej. Skratka, dokler pristajamo na te forme razredne politike, se ne moremo opredeliti za revolucionarno politiko. Zdaj, ko pa pogledajo na tisto, kar bi bilo nekaj več, ne, kar bi bilo revolucionarna opcija, pa upustijo strukturalni pogled, nehajo biti zvesti ravni teoretske analize, ki jo zahteva historični materializem kot teoretska praksa, in se nenadoma zauzamajo za revolucijo, bi rekel, v imenu čistega voluntarizma. Se pravi, če si dovolj močno želimo revolucijo, potem smo ji lahko zavezani in jo lahko zahtevamo. Tako da, bi rekel, historični materialisti kot realiteta so zavezani teoretski maksimi historičnega materializma toliko časa, dokler ne pride na dnevni red razprava o možnosti revolucije. Tam pa pozabijo na pogoje, kakršni so dani s strukturami in rečejo nekako tako, če se bomo dovolj odločno uprli kapitalizmu, potem se bomo lahko izvili iz tiste lažne dileme, ne, a hočete več ali manj kapitalizma, a hočete takšen ali drugačen socialni dialog. Politično gledano je seveda ta izbira, ne, med bojem znotraj danih meščanskih struktur in med revolucijo, ki gre onkraj, videti kot izbira med na eni strani tem, da si zvezanih rok in na drugi strani tem, da se ti odpre polje svobode. In jasno, kdo naj bi izbral svobode. Vendar je pa problem, ne, če pri tem pozabiš na tisti refleksivni okvir, ki ti vendarle pove, v katerih razmerah se giblješ in kakšne so realne možnosti v teh razmerah, da se svojim bojem nekaj dosežeš. Voluntaristični pogled je po moji oceni manihejski in aktivistom ponuja izbero med dvoji, na eni strani nebesa revolucije, na drugi strani pekel čistega kapitalizma. Vmes pa kot da ni ničesar relevantnega, kot da različice niso pomembne in to za ljudi tukaj in zdaj, ki živimo danes. In mislim, da je to problem, zato ker seveda lahko ta patos revolucije, ne, lahko nagovarja ljudi v to, da
so radikalni v besedah, vendar jih pa ne motivira za to, da bi se vključili v tiste realne razredne politike, ki že obstajajo, ne, in da bi tam poskusili prispevati ne kot pravi kapitalizma, temveč k temu, da bi se ljudje lahko izborili nekoliko drugačno različico kapitalizma in bi bilo njihovo življenje bolj znosno. Tako da, jaz mislim, da bi bilo za to gibanje, ki goji protikapitalistično politiko, boljše, če bi se odpovedalo hrepenenju oziroma lažnemu upanju v tem, da je revolucija dosegljiva in bi samo pri sebi priznalo, da je kapitalizem vsaj na srednji rok nezlomljiv. No, od te točke naprej, ne, ko nebesa niso na dosegu roke, se pa potem postavi vprašanje, v kakšnem kapitalizmu si želimo živeti in pa kakšen kapitalizem se da z razrednimi boji tudi tukaj in zdaj izboriti. Tako da produktiven k razredni politiki vidim v tistem pristopu, ki svoj izziv, polje, ki je pred njim, razume bolj kot pozicijsko vojno, ki bo trajala morda tudi za nedoločen čas, kot pa neko hitro izbero med peklom in pa rokohitrskim skokom v politična nebesa. Gorost, imaš četrti prispevek današnjega večera, pa je Rina. Hvala, jaz sem nameravala pravzaprav poskrbeti za en tak kratek, mogoče malo spominski, malo humorni vod, da je tako naneslo, da bo tole na koncu, bo kratko in bojim se, da je pikico spominsko, upam, da malo humorno, ker najbolj še ni tako slabo, glede na to, da smo mogoče že malo utrujeni. In malo sem sva tudi nedomnevala, da bodo moji sogovorniki recimo temu teoretizirali in se mi je zdelo, da si to lahko privoščim nekaj drugega. Zdaj, ko je Tibor poslal pred časom vodilo, da bi kaj rekla o ekonomskem redukcionizmu, se mi je, najprej sem rekla, sama pa sem se šali, pol mi je pa prišel na misel tisti znani Rorschachov test, ne spomni, to so tiste črne packe, ki jih psihologinje dajejo na pogled in sprašujejo po asociacijah, no, tako da ne, moj pristop od tam, kaj pa me pravzaprav spomni ta ekonomski redukcionizem. Ne. Mogoče zanimivo še to, ne, da je tisto, kar naj bi identificirali z Rorschachom in testom, so tako imenovani thinking disorders, motnje v mišljenju, zdaj bom naredila malo vaje v motnje v mišljenju. Na kaj me torej ta črna packa spominja? Jaz sem imela še izdek najprej na moja študentska, mogoče malo manj študijska leta. V 70-ih letih sem imela dva dobra, mislim, da kar navdahnjena učitelja marksizma. Filozofijo marksizma je predaval Božidar Drobnjak, politično teorijo marksizma je predaval pokojni Dolfe Bibič. In mislim, da sta imela eno skupno kočko, vsaj ne, na videz tako zelo ali pa nabranje zelo različna človeka, ta skupna točka sem jaz nekaj dobila, spomeno smo mi, ki smo jo poslušali, videli v tem, da sta nas hotla nekak odvrniti od ekonomskega redukcionizma, se pravi od nekih vulgarnih interpretacij marksizma oziroma historičnega materializma. Drobnjak zagotovo tako, da smo morali zelo brati mladega Marksa, se pravi pred Grundrisse, pred Kapitalom. Dolfe Bibič pa tako, da nas je na vso moč silil brat zlasti Rozo Luxemburg in mogoče še bolj Antonija Gramsci. Ampak zagotovo lahko rečem to, da nas je bolj kot tistih časih, bolj kot vulgarne interpretacije marksizma, teh je bilo najbolj na pretek, ne, no se zadnje je bil marksizem vladajoča ideologija tiste čase in najbolj bi se mu nač hojšega ne moglo primeriti kot to, kar se mu je. Najbrž pa je bila zato tako ustrajna teh svojih naporja. Ampak zanesljivo nas je takrat bistveno bolj kot ekonomski, govorim, ko rečem nas, ne bi rada ravno generalizirala, ampak mislim, da je zelo pomemben del
generacije, pa kohorte, bolj da rečem, bistveno bolj so nas zanimale droge, seks in rock and roll, kot ekonomski redukcionizem. Smo imeli malo slabe vesti zaradi tega, pa po mojem mnenju popolnoma neutemeljeno. Ker, ne, jasno, droge, seks in rock and roll so pač hedonizem, kot kjerkoli drugi, ampak kombinacij s historičnim materializmom se mi zdijo pa pravzaprav ena taka zelo zanimiva kombinacija, mogoče celo malo subverzivna. Ne? Pri užitku priskrbijo metodo, pa mogoče celo svetovni nazor, metodi in svetovnemu nazoru pa pravzaprav nekaj vrste distanco, da se ne jemlje ta preveč resno, kar je po mojem mnenju tudi zelo dobro. O tem malo kasneje. Zdaj, kako zelo so ti stari časi, s katerimi začenja 70-ta leta, mogoče še za spoznanje 80-ta leta, zelo, zelo daleč vidim pri današnjih študentih in študentkah, ko Bibičeva favorita, ne, ko o njiju govorijo, rečejo Rose Luxemburg in rečejo Antonio Gramsci, kar pomeni, ne, da ne bo nesporazumo, čist znači ne krivim. Ne, to zgolj krivim nas, ne, učiteljske zbore po fakultetah humanističnih in družboslovnih, ker to zgolj samo pomeni, da so morebiti njuna dela celo brali, zagotovo pa niso slišali o njih govoriti, ne, ker sta bila izgnana iz študijskih oziroma pedagoških procesov. Zdaj, druga asociacija pri ekonomskem redukcionizmu seveda nima nič opraviti ne z marksizmom, ne s historičnim materializmom in tako zelo hecno se mi zdi oziroma paradoksalno, ironično, ne, kako zelo je ekonomski čisti obliki, je ekonomski redukcionizem, ki se je dobrih 100 let očital historičnemu materializmu, pravzaprav nekako triumfalno zmago na drugi strani, ne, na strani konzervativcev, zdaj, če skoči malo politični prostor, konzervativcev in liberali, na konc koncu tudi na ta diskurzivni prostor. Če je sploh kdo ekonomski redukcionist, potem so to seveda falange kadrov svetovnega sistema. Ti so po večini zaposleni na univerzah, inštitutih, mednarodnih upravljavskih organizacij, no se zažne tudi na načkofijah najbrž. Ljudi, neki, ne, če si sposobni volerstino izrazu, so ljudje, ki pravzaprav ne preveva duh Davosa in jih tudi v Sloveniji ni tako zelo malo. In najpametnejši med njimi, Mišo Mrkalič, ki je nekaj mrtno zadnja leta, ne, je zelo dobro vedel, kje so, tako pravim, da je najpametnejši med temi ljudmi. In kar dobro vedel se mi zdi, kje so ti mehurčki upora, če se spomnite, ne, takrat, ko se je tako zelo spravil na kulturo in predlagal uničenje Metelkove. Tretja asociacija se ne veže toliko na, ne, na ekonomski redukcionizem, na razredni redukcionizem, ki je nekaj precej drugega. In je bila domnevno vir spopadov med različnimi ekonomizmi in različnimi marksizmi. Spravi domnevno, ker se mi zdi, da kakšen prav zelo, zelo resen spor pa to vendarle ni bil. Vsaj jaz se ne spomnim, da bi kak pomembnejši avtor ali pa avtorica bodi si na feministični strani, pa pretežno, če rečem, feministični strani, pa ne, pretežno, recimo, temo marksistični strani, na strani ti, ne, ni imela analize spola v prvem planu, torej ne spomnim se, da bi kdo tako, ne, začela z vulgarizmi, vulgarno ustraje na kakršne koli vrste monokauzalnosti. Jasno, da je šlo pri Marxu, ne spomnim to, kar vsi vemo, kot manj pri Engelsu za neko precenjeno, to pa moram reči, no, precenjeno varnost, lepoto, pravzaprav ignoranco do različnih vrst opresije na podlagi spola. In tisto, kar se mi zdi pa še bolj nenavadno, pravzaprav na ta zelo velik spregled pri Marxu, ne, velik spregled nemeznega dela. Ne. In ta Marxov spregled so seveda zelo hitro popravljali številni avtori, številne avtorice od Bebla naprej vsaj. No. Zdaj, kako dobro se ne veže ta domnevno sprta, ali pa domnevno sprti feminizmi in marksizmi, kažejo, kaj zdaj, primeri Silvije Federici, ki je bila nedolgo tega
v Ljubljani, ki se strašno zanimivo berem. Hkrati moram reči, da vsaj po mojem mnenju ne odpira nič takega. Ne? Ta danes kar znana avtorica, kar ne bi bilo že predmet diskusije desetletja nazaj, pa preomenjeni Wallerstein. Evo, Wallerstein je tisti, ki se vsaj, kolikor jaz vem, ki se mu zelo ustrajeno očita ekonomski redukcionizem in se mož, vedno se mi zdi nameni za to. Wallerstein kot ne, definitorno dimenzijo, ne, če nekje pravi, če naj kapitalizem definiramo z enim stavkom, potem ga je mogoče opredeliti kot neskončno akumulacijo kapitala, ne kot produkcijski način, ne, torej imate drugače. In ta isti avtor med te prostitutivne dimenzije kapitalizma seveda spravlja tudi, vršča tudi seksizem in rasizem. In prav tako zelo dobro ve, kako izjemen je pomen nemeznih oblik dela. In samo za informacijo, pred kratkim sem jo brala, mislim, da je kar sveža, izračun je bil narejen pred nekaj meseci, vrednost, ali pa teža, če rečem, teh nemeznih oblik dela in gre predvsem za družinsko, tako imenovano družinsko delo in družinsko delo, po mojem mnenju, pač ni veliko drugega, kot kondo ime za delo ženske zasebnosti. Za Slovenijo znaša 40% družbenega bruto produkta, če bi bilo seveda izmerjeno, monetarizirano, bi to bilo tako. Dej, samo še kratek skok na feministične teorije, še enkrat nazaj, mislim, ne pri da so imele feministični pristopi dva, mogoče tri, tako zelo dobre mehanizme, s katerimi so se sami obranili, ne, nekakšnih očitkov o monokauzalnosti, tokrat spolnem redukcionizmu, tam že v 70-ih letih anti-protiesencializem, potem od 90-ih let intersekcionalni pristopi in queer pristop oziroma queer teorije tudi nekako 90-ih let naprej. In še en tak drobno, vsaj meni se zdi, da je paradoks. Z očitki, nazadnje sem se s temi očitki o ekonomskem redukcionizmu srečala v debatah, v diskusijah o univerzalnem temeljem dohodku. Ne, tokrat smo bili zagovornice in zagovorniki, nekak deležni tega očitka, da nam je mar za golo preživetje, se pravi za tistih x, ne, evrov, ki naj bi sestavljali univerzalni temeljni dohodek. Zdaj, da, pustimo to vrstne očitke ob strani, da mogoče samo čisto na kratko omenila dve vrste očitkov, ki recimo, ne, če smem reči, da prihajajo z Levice, oni drugi nas, ki dosti najbrž ne zanimajo. Dva očitka prihajata, v glavnem se ves čas ponavljata. Eden je ta znameniti očitek o tem, da ta reciprocitetni argument je to. Ne? Očitek o tem, da pač ne lahko delimo tisto, kar ustvarimo, pa nič več. Zelo znam se, da se nam to sliši, da bi sicer. Oziroma to, da ni mogoče dobiti nekaj za nič, ne? Kar je moje precej metafizična zgodba, zato ker gre v osnovi, da idolatrijo dela, ne, dela kot generičnega bistva, zelo avtonomnega dela, ki ga za levitansko večino ljudi že davno ni več, zato po mojem mnenju se to vrstnimi metafizikami skoraj ne splača ukvarjati. Drugi očitek, ki prihaja z Levice, pa pravzaprav govori o tem, da gre za čisti protirevolucionarni ukrep, ne, se pravi, da nek sistemski ukrep, tamponski ukrep, ki samo podaljšuje življenje kapitalizma kot svetovnega sistema. Da je moj hiter odgovor na ta drugi ukrep, ki se pogosto pojavlja, je preprosto ta, da bi moral biti univerzalni temeljni dohodek dovolj visok, da bi bil lahko pogoj svobode in ne blažilo revščine. Če bi bil blažilo revščine, bi res bil sistemski ukrep v tem smislu, v modrstvenskem smislu sistema. In drugič se mi zdi, da drugim, in to je skupaj zlibano, zveriženo, ne bi smelo najbrž sedeti na razen,
Drug pogoj seveda je, da bi morali razvijati celo serijo nekih infrastrukturnih možnosti, predvsem v smislu bolj skupnostnih načinov vsakdanjega življenja, da bi lahko UTD deloval, sploh lahko deloval kot pogoj svobode. In zdaj se bom sam še za konec vrnila k seksu, drogam in rock'n'rollu. Na to sem se spomnila, ko sem pred kratkim gledala film Kena Loacha, tudi sicer ne gre pa za pivo, petje in ples. Ta film se je pred kratkim predvajal v Ljubljani, Jimmy Scholl je naslov, da ga najbolj živili, za tiste, ki ga niste, gre za recimo temu podeželjskega proletarca Jimmyja, ki si neuspešno več dvakrat prizadeva za to, da bi imeli nekaj, kar čemu bi po mojem starih časih pri nas rekli zadružni domek, socialni center, lokalni, tak vaški socialni center, zadeva ne uspe, sicer največ, ne, to mi najbolj najboljši Loachevi filmi, ampak se mi zdi pa dobro, sporočilo se mi zdi pa dobro, vsaj kot sem ga jaz razumela. Ne, sporočilo pravi, da upanja ni, ali da skoraj da ni, ampak da absolutno, ne kako naj temu reči, da smemo zgubiti volje do življenja. Zdaj, volje do življenja zveni precej bedno, s to pa rečemo, da izgram še optimizma volje, mogoče boljše. No. Tako, hvala. Lepa še za zadnji prispevek. Zdaj, bili smo nekako all over the place, ker je simptomatično za neko odpiranje ali novo odpiranje nekih tematik. Zdaj, skladno s tem lahko tudi vprašanje in komentarji letijo iz vsake smeri in vsako smer. Imamo pa še nekaj časa, na voljo, na koncu bili kar točni. Ja. To me zanima. Ja, zelo v bistvu postavljam eno vprašanje, ki bo probalo malo bolj na naslov današnjega predavanja in zato bom vprašal Tibora, ki se je pač najbolj ukvarjal z pač samim naslovom. Se pravi, v tvojem nazornem prispevku si v bistvu pač postavil tezo, da je ključno pri pač odgovoru na vprašanje, ali gre pri historičnem materializmu za ekonomski redukcionizem ali ne, to, kako vzamemo definicijo nekega tega osnovnega zakona, ki pač določa gibanje družbe. Ampak sem v bistvu na koncu v prispevku to definicijo postavila na ta način in ravno tako, da je v bistvu podprla tvojo tezo, da so pač vsi ti argumenti pač vebrovski in postvebrovski v bistvu neveljavni. Zdaj me pa zanima, ali pravilna definicija postaviti na ta način, da služi tvojemu cilju in pač kako bi bilo to definicijo treba postaviti tako, da bi ta res zahtevala nekemu pogoju, recimo, če govoriš nekem osnovnemu gibalu, družba je pa pač mogoče neprimerne besede zbiramo, ampak pač, ja. Ja, zdaj najprej, da bomo si najasni, jaz mislim, da ni nobenega osnovnega gibala družbe, da ni nobenih železnih zakonov, iz katerih vse bolj ali manj pasivno sledi. S to glede postavljene definicije, tako da služi tvojem namenu, glede tega prvič, tu smo zdaj na področju sociologije pa filozofije znanosti, ne bi se vsi filozofi pa sociologi znanosti strinjali s teboj, oziroma torej, da je vse le narobe najprej ali pa postaviti definicijo tako, da pomaga pri razlaganju tega, ob kar trčiš. Tukaj so pogosto tudi drugi kriteriji našteti za, kdaj je treba teorijo zavreči, torej, ko ni zmožna več napovedati novih dejstev, oziroma pojavov, ko neke druge teorije razvijajo večjo razlagalno moč kot ta teorija, ki si jo do zdaj zagovarjal, kako dobro razlaga novo odkrite pojave in podobno. Tako da ni nujno, oziroma odvisno je od tega, s katerim filozofom znanosti se strinjaš, da je tako retroaktivno postavljanje definicije inherentno napačno. No, ampak ne glede na to, je dejstvo, da tukaj sploh ne gre za nobeno retrogradno popravljanje definicije, kot sem
povedal z Marksom, je osnovna definicija historičnega materializma takšna. Potem, v 20. stoletju, sploh v 70. in 80. letih, se je kritiziral marksizem na podlagi te same definicije, ampak da se jo je zapakiral v drugačen paket. Kot sem rekel, Giddens sam se sklicuje na lastninske odnose, tako kot se je Marx, ampak Giddens očita Marxu, da se ni. Zato ne vem, če sem jaz res prilagodil definicijo tako, da ustreza temu, kar sem hotel povedati. No, ampak v vsakem primeru, kot sem rekel, jaz sem se bolj bal očitkov, da je to, kar sem povedal, dosti banalno. Torej, a je res to, ne vem kakšna, fascinantna teorija, če vse, kar pravi to, da ko potrebuješ politično-vojaško oblast, da izžemaš presežni produkt iz neposrednih producentov, jo rabiš, ko je pa ne rabiš, je pa ne rabiš. To je pač patologija. Tako da moj namen niti ni bil predstaviti, kako fascinantna in globokoumna teorija je historični materializem. Jaz ne mislim, da je zelo globokoumna, zato se mi zdi to bolj zanimivo, na kakšen način se jo kritizira, naprimer, na kakšen način jo kritizira Giddens in njegovi kolegi. Na historični materializem, na te ravni, ki sem ga jaz predstavil, je sestavljen iz dveh vej, oziroma vsaka družboslovna teorija zgodovine, če še kdo verjame v takšne stvari v času postmodernizma, ko velike pripovedi ne bi več obstajale, potrebuje dvoje. Prvič potrebuje teorijo tega temeljnega strukturnega principa, to če mora si ti rekel osnovno gibalo življenja. In to zdaj ta izraz niti Marksov, niti moj temeljni strukturni princip, ampak je Giddensov, je izraz domnevnega kritika Marksa, zato sem ga jaz uporabil. No in druga komponenta, ki jo rabi vsaka teorija zgodovinskega razvoja, je, o tem sem bil zelo kratek, je teorija mehanizma, ki omogoča prehode iz ene družbe v drugo. V marksizmu je to razredni boj. Po neovebrovskih sociologih je pa to preplet vseh treh podvrsti oblasti, torej ekonomske, politično-vojaške in ideološke, pri čemer nobeni ne moramo vnaprej pripisvati razlegalnega primata. Pri marksizmu je pa razredni boj verjetno tisto, čemu bi neovebrovci rekli ekonomska oblast in neutemeljeno pripisovanje ali pa privilegiranje te ekonomske oblasti razrednega boja kot tistega mehanizma, ki omogoči te tranzicije. No in da skušam to čim bolj skleniti, kar hočem reči je, da na tej ravni, na teh dveh ravneh razlaganja prehoda iz ene družbe v drugo, a je res razredni boj tisti, ki je ključen dejavnik, a je mogoče, kot bi bolj mainstream zgodovinarji rekli v primeru prehoda feudalizma iz feudalizma v kapitalizem, a so to maltusovski demografski cikli, a je to mogoče spet v tem primeru prehoda iz feudalizma v kapitalizem kuga, a je to, kot bi nekateri marksisti dejali, širjenje trgovalnih praks, a je to, kot bi rekel Smith, napredovanje delitve dela. O tem se lahko pogovarjamo in bi se tukaj strinil s tabo, da tisto, kar more na koncu odločiti, kaj je bolj veljavno, je seveda, tako kot vedno, preučevanje tega problema v vsakem posameznem empiričnem primeru. Če ugotovimo z komparativno študijo, ali bolje razlaga prehod iz feudalizma v kapitalizem, historični materializem, a ga bolj razlaga ta mainstream zgodovinopisje, ki se sklicuje na maltusovske, demografske cikle in tako dalje, ne bom vsega naprej našteval, na podlagi te komparativne študije se odločimo, kaj je tisto, kar je boljš. In jaz bi rekel, na primer, da zaenkrat se zdi, da je historični materializem tisti, ki zmaguje, ko so se Brenner in ostali tudi mainstream, nemarksistični ali pa antimarksistični zgodovinari v 80-ih pa 90-ih soočili ravno na ta način, so primerjali svoje razredno bojne, maltusovske, komercializacijske modele in so skušali pojasniti isti pojav z več razlagalne moči in z večjo skladnostjo z empirijo. Jaz mislim, da je pač tukaj Brenner tisti, ki je zmagal, ampak o tem moramo imeti razpravo, ne moramo vnaprej tega odločiti. Zdaj, na tej prvi ravni, in da bolj odgovorim na tvoje vprašanje, teh posameznih družb, a je res temeljni strukturni princip posameznih družb, ekonomija, razumljena kot družbeni odnosi črpanja presežnega bogatstva oziroma, kot je sopomenka, lastninski odnosi. Spet, jaz mislim, da ravno zato, ker je to takšna tautologija,
ki jo priznavajo celo Giddens in ostali, ni na tem nič velikega in zato, ker ni na tem nič velikega, to ni problematično. Tudi, če bi šlo za retrogradno prilagajanje svoje teorije empiričnim podatkom. Na konc koncev, vsakič, ko začneš z neko teorijo in skušaš razložiti empirijo, če se da, če ne postane to čist druga teorija, ti prilagajaš svoj teoretski aparat svojim empiričnim raziskavam. Jaz mislim, da je to edino, kar te ščiti pred dogmatizmom. In kot sem hotel reči, kot sem hotel povedati, že na prispevku, pa sem pa raj zaključil, moja poanta ni bila tok, da je historični materializem vizavi neovebrovski historični sociologiji tisto, kar je triumfiralo in da je historična sociologija, neovebrovska historična sociologija nemogoče, brezupna. Jaz mislim, da so historični sociologi, torej vebrovski historični sociologi, veliko več empiričnih študij naredili kot marksisti. In mislim, da so na koncu, ne glede na to, kaj oni izredno trdijo, zavezani istemu principu kot historični materialisti. Na koncu se tudi vebrovci sklicujejo na razporeditev lastninskih odnosov, rečejo, v feudalizmu, za razliko od kapitalizma, je vladala politično-vojaška oblast kot ključna oblast, ključni ver, vse družbene oblasti, zaradi tega, ker so kmetje imeli svojo zemljo in so si lahko tam neki pridelovali. Ni bilo treba teči v delavnice in delati pod nadzorom kapitalistov, ampak so morali feudalni gospodje prijeti k njim in jih napadati svojo milico, če so hoteli iz njih izžeti presežni produkt. Tako da res zaključam, mislim, da vojna med neovebrovsko historično sociologijo in marksističnim historičnim materializmom, če tako rečemo, ni tok glede njunih substantivnih, pa tudi empiričnih trditev, jaz mislim, da ste si zelo blizu, ampak je bolj glede tega, kar nominalno pravijo in pa kar vebrovci očitajo marksistom. In to je, da so marksisti teleologi, da so ekonomski reducionisti in podobno, ko pa neovebrovci sami počnejo bolj ali manj to, kot kakar počnejo marksisti. Upam, da sem vsaj delno odgovoril. Ok, še kako vprašanje? Goraz, mene nekaj zanima, in sicer, če bi lahko najbolj razvil teorijo stratifikacije, ki se jo slediš. Namreč, opisoval se dve različne organske sestavi, v katerih ta prvi primer, ki se ga navede, imaš na eni strani antikapitalistične intelektualce, in na drugi strani nacionalistične delavce, ki pretendirajo k temu, da bi postali mali podjetniki, da bi se približili temu pomoznemu srednjemu sloju. In tudi imaš kot nekaj, kar je danes organsko ločeno. Medtem, ker na drugi strani si pa opisal organsko sestavo recimo temu nekega fakultetnega, univerzitetnega mesta, v katerem imaš kapitalistične profesori, na drugi strani pa študentje, od katerih pravzaprav, če smo iskreni, večina tudi sledi prej malemu podjetništvu, kot pa glasuje za Iskro na študentskih volitvah, recimo. Ampak to podejmaš kot sloj, ki si je bližji, ki se ga premenoval izobraženski srednji sloj, kot enotni zadeva. Bi samo dodal k temu, zato da nam treba ti dvakrat odgovarjati. Ne? Kaj te upravičuje, da imenuješ predmet, o katerem si govoril, historični materialisti, ne pa na primer, ko bo treče, Wallerstein in antisistemska gibanja? Če najprej na kratko odgovorim na tvoje vprašanje, Jože, mislim, da gre za samo identifikacijo tistih, ki o sebi trdijo, da so historični materialisti. Jaz o sebi to trdim, ampak ne bi na svoj račun. Tebi sem še najmanj govoril, da ne sem. drugač pa, tvoje vprašanje v razredni sestavi, ja, je dobro. Jaz mislim, da je problem levičarskih intelektualcev, profesorjev, kakorkoli danes, ta, da čutijo, da izgubljajo družbeni vpliv, ne? In bi ga radi na vsak način zadržali in potem seveda skušajo ta svoj, bi rekel, družbeno statusni cilj doseči na ta način, da angažirajo, ne vem, neko revolucionarno teorijo, ne? In jo pridigajo. Tako da lahko bi rekel, da je
njihov problem, njihova taktika v bistvu povezana z nevarnostjo socialne degradacije. Ne? Pravi, imajo znanje, imajo nek univerzalni miselni horizont, ampak nihče jih ne jemlje resno, razen peščice sledilcev. In to je za izobražence srednjega razreda, ki so bili sploh kulturno formirani v bi rekel, liku univerzalnega intelektualca, je to problem. Ne vem, ali sem ti odgovoril pa kako. Govoriš na splošno, ali misliš pa na konkretno situacijo pod nas? Konkretno situacijo. Že na začetku sem rekel, ko bom govoril o historičnih materialistih, mislim na čisto konkretno gibanje, in ko bom govoril o razredni politiki, mislim tudi na konkretne obstoječe prakse. Moje vprašanje je bilo malo nevezano na prakse javnega nastopanja in politične strategije. Me sem zanimal, zakaj delavci danes niso del nekega samoprecipiranega srednjega sloja, medtem kako študentje, od katerih bo vsi kdo delal, pri kar nekaj razmira, pa so. Tako sem razumel tvojo distinkcijo. Ja. Verjetno se tu treba vprašati, kaj srednji sloj sploh je. Pa bom odgovoril z anekdoto. Pred nekaj leti je bilo letno sociološko srečanje posvečeno temu vprašanju in tam smo dva dni poslušali prispevke, pa nihče ni definiral, kaj srednji sloj sploh je. In potem je predsednik društva Tone Kramberger mi to razložil med odmorom na štiri oči. In sicer njegova razlaga ni bila, bi rekel, ni zadevala materialni položaj, temveč ideološko percepcijo in zlasti raven družbenega prestiža. In je rekel takole, srednji sloj so tisti, ki bi radi nekam privezli. Se pravi, taktika statusnega povzpetništva je tista, ki konstituira srednji sloj. Zdaj pa, kaj ima to veze s tvojim vprašanjem? Mislim, da se je treba vprašati to, zakaj ljudje danes hodijo študirati. Kaj jih k temu motivira. In verjetno bodo v številnih primerih prišli do tega, da študirajo zato, ker to od njih pričakujejo njihovi starši, ki razumejo študij kot priložnost za neko karierno promocijo. Kar pa je tipična ideologija srednjega sloja, pa srednjega razreda, če hočeš. Materialna realnost teistih študentov je seveda lahko popolnoma drugačna. In bližja delavcem. Ja. Mogoče še to okoli tega srednjega sloja. Meni zadnje čase ne spremljam, ne hodim na sociološka sreča, mogoče ste vseeno kaj več rekli. Ja, ne, zanimivo, ne, da je ta dilema na strani stroka. Ne znamo, če je dobro definirati, kaj je razred, ne, tega štetja, ne vem, kvintilov. Zanimivo je pa to, da ljudje zelo dobro vejo, kaj so. Ne, ta samo percepcija, vsaj kolikor se spomnim, raziskav slovenskega javnega mnenja je pa že dolgo časa do krize, zdaj zadnjih podatkov ne poznam. Tako zelo značilna. Ne. V Sloveniji se 3/4 ljudi vidi v srednje sloje. Ne. To pomeni, da prav gotovo ne, njihova referenca, njihova lastna, kaj bi rekla, ne, materialno stanje dohodek, nekaj podobnega, ampak nekaj, kar ne vem, ali je to neka ideološka predstava, ali je to neka želja, ali karkoli želje. Mi imamo to tipično obliko čebole, ko gre za razredno strukturo, oziroma slovensko strukturo. To pomeni, da bi tja radi prišli? Oni izjavljajo, da so že tam noter, ne? Tako da ja, ne? Ampak nisi sigura, da gre sam za to, da bi tja radi prišli. Oni se tam noter vidijo, ker je tako fajn. Po mojem pa ne gre za to, da bi radi tja prišli, ampak da upajo, da se jih še lahko vidi, kot da so tako, tam. Tako, to. Da niso ven parni. Tako. Vete, mene nekaj drugega bi se vprašal. Ko sem poslušal Goraz tvojo izpeljavo, sem predvsem se vprašal, ali smemo govoriti o razredih, kako ti govoriš. V smislu, pa ne mislim, zdaj, nimam v žepu boljše teorije, ki bi je dal, ampak samo nek
dvom v veljavnost teh opredelitev. Namreč na podlagi česa bomo določali mesto v razredu. Jaz kot historični materialist bi rekel, da načeloma, ne, glede na temeljno družbeno protislovje. Zdaj tega moramo pa danes misliti globalno. Pa ne samo globalno, problem ni toliko samo v tem. Problem je v tem, da kolikšen delež zavzema danes v procesu ukvarjanja kapitala in v akumulaciji vrednost delovskih mest. Ta je minorna v primerjavi z dvema drugima procesoma, ki zahtevata, da bi mi ponovno, popolnoma, takrat, ko mislimo globalno, premislili tudi časovnost celega procesa. Namreč to, da je velikanska količina tiste vrednosti, za katero gre, je vrednost, ki se prenaša in se nanaša na minulo delo, ne, ki je družbeno delo tako rekoč celotnega planeta, prisvaja si ga pa kot razdružbeno delo in majhen del velekapitala globalnega. In na drugi strani gre tukaj za prihodnje delo, preko vseh teh finančnih transakcij, kateri bistvo je to, da financializacija v tem časovnem smislu pomeni, da dokler sistem zagotavlja, da se bodo odplačevali dolgovi, ne, tako dolgo so terjatve do prihodnosti. V tem kompleksu se skrivajo seveda ogromno možnosti velikanskih družbenih kriz, izviniti predstavljati ne bomo. Ampak kaj to zdaj pomeni za vprašanje razredne pripadnosti? A mi lahko določimo razredno pripadnost velikanske večine ljudi v razvitem svetu? Z tega vidika. No se zadnje, pa pogledajmo recimo na Blaira, pa na vse to skupaj, pa še na recimo strategija levice marsike v zadnjih 30-40 letih v razvitem svetu, ki gre na to, da živi od mrvic tega, kar je velekapital pri tem, bi rekel, izkoriščanju sveta ponudi. Skratka, tudi tukaj lahko vidite zvezo med, pač bi rekel, ekonomijo, ne, se pravi družbenimi odnosi in načinom, bi rekel, tega, bi rekel, desničarskom delavskega razreda. Drugi moment, ki me pa, skratka, vse, kar sem povedal, je nekaj, kar mi pravzaprav sproža dvom v to, ali pravilno označujemo razredno pripadnost in razredno pozicijo, če se tlačimo v srednje raze. Kaj to sploh pomeni? Drug aspekt tega, bom pa pogledal to z vidika večine vas, ki tle sedite, intelektualno delo se še posebej v razvitem svetu proletarizira. Ne? In pričakovano je vse zadnje, ne, da bodo nosilci razredne zavesti nastajajočega razreda tisti, ki jim, ki so izgubili vsako upanje v promocijo, v srednji razred. Ne? Se pravi, ne vidim nobene kontradikcije med subjektivno zavestjo nekoga, ki pripada danes tistim, ki si jih ti označil historični materialisti in recimo temu združena levica. Nasprotno, mislim, da obstaja zelo dobri razlogi za to odločitev. Lahko še jaz nekaj dodam k temu poskusu raziskovanja razredne teorije. Jaz mislim, da Goraz, to, kar si ti povedal, ne samo, da drži, ampak da, mislim, da je ključno, da se s tem soočimo in da se ravno ti historični materialisti, o kateri govoriš, soočijo, ker zdaj najprej na kaj sploh mislim. Mislim na to, da si rekel, da so delavci danes, tudi običajno, ampak gotovo pa danes v ekonomski krizi, reformisti, če z reformističnostjo mislimo to, da njim dol visi za to, a bo jutri kapitalizem tukaj ali ne, in gre za to, da bojo imeli neki zajest jutri, in gre za to, da ne bojo čist potlačeni na svojem delovnem mestu, in gre za to, da bojo imeli možnost napredovanja
da ne bojo imeli čist prekerne službe in podobno, če jo pa že imajo, bojo pa poskušali vsaj to zadržati. Skratka, strinjam se popolnoma s tabo in mislim, da to ni v nobenem nasprotju z materialistično analizo, prej obratno, ta potrjuje to, kar si ti rekel. Torej to, da so delavci izjemno defenzivni, da se ne vidijo reprezentirane v socialističnih strankah, kot je na primer IDS. Za IDS so glasovali pripadniki tako imenovanega srednjega razreda. Jaz podobno kot profesor Vogrinc ne vem, kaj točno mislimo s srednjim razredom in če mislimo nek status, potem imamo teh statusov verjetno 10 tisoč, ker vsak, ki bo imel nekoliko drugačen dohodek, nekoliko drugačen okus za glasbo in drugačen vzorc shoppinga, bo potem pripadal temu ali onemu delu srednjega razreda ali srednjega, nižjega, višjega in tako naprej. Ne vem, če so čist najbolj smiselne te spektrske analize razreda, ker potem je razreda, mislim, da v eni od Wrightovih teorij ima 16 razredov, v eni drugih ima 11, Weber jih je imel tudi, mislim, da 7. Skratka, to ne vem, koliko je pametno na tem drsečem kontinuumu. Če imaš 1000 evrov plače, pol si delavc. Če imaš pa 1013 evrov plače, pa si pa že srednji razred. Ali moraš imeti 2013 evrov plače. Skratka, kar hočem povedati je, da neodvisno od analitične ustreznosti ali pa neustreznosti pojma srednjega razreda, gotovo drži in če se more kdo s tem soočati, so to marksisti, historični materialisti, socialisti, drži to, kar si ti rekel, da delavci nikakor ne razmišljajo o revoluciji in ravno obratno, če bodo socialisti, marksisti, kdorkoli že prišli jutri v Trbovlje ali pa v Koper pred skupino protestirajočih ali pa celo stavkajočih delavcev, jaz zelo močno dvomim, da bojo kaj dosegali, če bojo tem delavcem začeli govoriti o kapitalističnemu izkoriščanju in nujnosti revolucije in podobno. Jaz mislim, da ti delavci predvsem hočejo in da obstajajo dobri razlogi za to, torej da je to upravičeno, hočejo više plače ali pa hočejo defenzivno vsaj takšne plače, kot jih imajo, hočejo boljše delovske razmere na delovnem mestu in podobno. Jaz obenem, mislim, da za razliko od tebe, ne vidim nobenega protislovja v tem dejstvu, empiričnem dejstvu in klicih po revoluciji, ukolikor, ali pa socialističnim projektom nasploh, ukolikor sta ta zadnja dva vsaj nekoliko sofisticirana. Torej, ukolikor socialisti in marksisti se ne pridržujejo marksistom druge internacionale in ne zahtevajo, da med reformizmom, kot se temu derogatorno reče, in revolucionarnostjo obstaja nek radikalni, nepremostljivi prepad, ki loči tiste, ki so reformisti, ki podpirajo desnico ali pa liberalno levico in tiste, ki so pravi socialisti, ki so za revolucijo. Namreč, zgodovinsko gledano, so vsi revolucionarni ali pa kvazi revolucionarni politični boji 68, 1917, 1871 in še ne malo jih je, nazadnje v 70-ih in začetku 80-ih, tudi leta 84 in 85 v Veliki Britaniji, stavko rudarjev, vsi ti boji, ki so imeli ali izredne revolucionarne konotacije, ali pa vsaj so kazali na to, da bi jih lahko imeli čez nekaj časa, so se razvili ali pa so na neki točki vsaj bili ti zelo ekonomistični, sindikalistični boji, preprosti boji za više plače, defenzivni boji, kot sem ti rekel. In mislim, da ravno tu je smiselno iskati pomen Marksovega aforizma, da je emancipacija delavstva samega, ne da pride od zunaj. Zakaj to pomeni? Očitno ne ta naivna, negrihard, anarcho-spontaneistična trditev, da bojo pač kar naenkrat delavci vzniknili s polno revolucionarno zavestjo ali pa da ne potrebujemo nobenih socialističnih, sindikalističnih organizacij, nobenih revolucionarnih agitatorjev, ampak mislim, da je Marx s tem hotel povedati, da delavci skozi te ekonomistične defenzivne boje, skozi stavke in podobno, razvijajo zavest o tem, da to, kar v teh bojih zahtevajo, običajno više plače, boljše delovne pogoje, državo blaginje, ne more priti drugače kot z vsaj nekakšno razgradnjo kapitalizma. Če dam primer,
ugotovijo zelo hitro, kako nemogoče se je, kako težko se je pogajati s kapitalisti glede plač, in zelo hitro ugotovijo, da imajo kapitalisti ogromno pogajalsko moč, ker nepravično nadzorujejo vsa produkcijska sredstva in da zaradi te svoje nenavadne pozicije, torej da so oni arbitri tega, kaj se dogaja z produktivnimi silami družbe, lahko izsiljujejo celotno družbo, lahko izsiljujejo državo, lahko izsiljujejo delavce glede njihovega dohodka. Vsi dohodki v kapitalizmu pridejo iz privatnih investicij. To pomeni, da imajo kapitalisti na koncu odločitev o tem, ali bomo imeli dohodke ali ne. Če bojo oni šli drugam, mi ne bomo imeli dohodkov. Če bomo mi preveč tečni in bomo zahtevali preveč dohodkov, bojo oni rekli, ne, pa še ne bom investiril. Se imam jaz tovarne, ne, nimaš jih ti. Na ta način delavci, rečeno zelo schematično, vidijo, da mogoče pa ne bo dovolj, če ne prevzamemo tovaren in podobno. Skratka, da zaključim, jaz mislim, da ne obstaja noben radikalni prepad med reformizmom in revolucionarnostjo, da se revolucionarnost ne more razviti drugače kot iz reformističnih bojev, da je revolucionarnost od zgoraj, tukaj se verjetno popolnoma strinjava, neki ne samo nemobilizirajočka, ampak tudi neki ekstremno politično in teoretsko naivnega, in da, tudi tukaj se verjetno strinjava, je danes nažalost to ne samo v Sloveniji, ampak tudi kje druge, zelo prisotno. Torej ta naivna ideja, da so sindikalni boji, boji delavcev samih ti, defenzivni boji, nekaj, na kar se ne sme gledati kot na nekaj progresivnega, nekaj revolucionarnega. Tisti, ki to mislijo vsaj, mislim, da bojo kmalu stali brez svoje baze, brez svojih konstituentov, političnih ali ekonomskih. No, ampak poglej, kdaj grejo delavci stavkat? Ali pa kdaj izbruhne spontani štrajk? Jaz mislim, da v glavnem takrat, ko ne dobijo tistih mest, ki so jim bile obljubljene. In tisto, kar zahtevajo, ni odprava kapitalizma mest, plač. Ne? Skratka, ne dobijo plač. Ne? Delali so cel mesec ali pa pol leta, ko niso izplačali plač, za katere so jim zajamčili s podpisom pogodbe. Ne? Skratka, jaz tule ne vidim kakšnih revolucionarnih nagibov. Ne? Tisto, kar delavci takrat, ko sploh stavkajo, zahtevajo, je v glavnem plačilna disciplina. Se pravi, nek pravni red znotraj kapitalizma. Če gre pa za stavke, za demonstracije, ki jih organizirajo sindikalne centrale, ne, na velike politične teme, gre pa spet za stavke za to, da se jim s nekimi sistemskimi ukrepi ne bi oduzelo nekega segmenta bruto plač. Ne. Recimo, kaj s tem, določenega dodatka ali pa recimo sploh strah, da, da ti bodo nekoč v prihodnosti zmanjšali penzijo. Ne? To je nekaj, kar mobilizira. Ampak predpostavka pa še vedno ta. Ne? Pripravljeni smo delati pod dogovorjenim pogoji, če nas bojo korektno plačevali. Skratka, sprejemamo kapitalistične razmerje. Vendar nočemo roparskega kapitalizma, nočemo fair kapitalizem. Ne? In tu se, bi rekel, obseg političnih zahtev neha in to ni radikalizem. Drži, na domajo spojeno, se bom zelo hitel. Jaz samo to sem to reči, da to absolutno drži in zaradi tega, kar to drži, vsak nenaiven historični materializem, kot je tudi Marksov, mora priznati, da revolucija ne samo, da ni nujna, ampak da je nekaj, kar se verjetno sploh ne bo zgodilo, da je zelo mehna verjetnost, da bo do revolucije prišlo. Ravno zaradi tega, sploh, ko govorimo o obdobjih kapitalizma, kot so 50. in 60. prejšnjega stoletja, ne samo, da takrat marsikomu ni sploh šlo slabo, vsaj na zahodu, vsaj v centru zahoda, polna zaposlenost in podobno, država blaginje je cvetela, profiti so bili visoki, dohodki so bili visoki, davki, iz katerih se država napaja, so bili visoki. Ne samo, da je malo ljudem šlo slabo, ampak jaz tudi mislim, da nobene resne, če gledamo čist kratkoročno, nobenega resnega, nobenega upravičenega razloga ni, da bi takrat sploh dobil revolucionar. Sej, zakaj se mi borimo, ko govorimo o tem, za odpravo kapitalizma? Zato, ker je odprava kapitalizma cilj sama na sebi. Ne, verjetno zato bo ljudje boljše živeli. Zdaj, če lahko ljudje boljše živijo,
v kapitalizmu, pol zakaj bi rabili socializem. Jaz mislim, da ljudje ne morejo boljš živeti v kapitalizmu. Zdaj, ne zagovarjam nobene naivne teze o absolutni mizeraciji, ampak preprosto to, da vsakemu ciklu rasti, iz 50-ih, 60-ih, naprimer, sledi cikl ali zelo hude depresije, v kakršni smo zdaj, ali pa, kot se je zgodilo v 80-ih in 90-ih, neko obdobje sekularne stagnacije, ko, kot si sam povedal, kapitalisti napadajo delavce, prekarizacija narašča in podobno. Da ne bom predolg, skratka, mislim, da ravno v teh ekonomističnih, defenzivnih bojih, ki niso nič revolucionarnega, so zelo reformistični, obstaja tisti potencial, da delavci na eni strani sami vidijo s tem, ko tkejo med seboj vezi solidarnosti, vezi, ki jih je zelo težko stkati, ker vsi delavci ne govorijo istega jezika, niso istega etničnega ozadja, niso iste religijske, niso iste veroizpovedi, skratka, imajo mnogo različnih osi delitve, ki jih med seboj ločijo, ampak takrat lahko različni delavci, notranje diferencirani delavski razred stopi skupaj, vidi, kaj pomeni to, čemu pravimo solidarnost, takrat mogoče tudi začnejo razvijati zavest, da pismo, če nam je uspelo to zagotoviti, zakaj ne bi probali še kaj več? Oziroma, kako je kapitalist reagiral na naše stavke, na podlagi tega, da ima razmišljati še mogoče o čem več. V vsakem primeru pa na drugi strani takrat dobro organizirane socialistične stranke, organizacije, gibanja, sindikati in podobno lahko intervenirajo in sami delavcem stopijo ob bok in jim pomagajo z izkušnjami in podobno. In tisto je točka mobilizacijskega potencijala. Mislim, da smo se že malo utrujeni. Tako da ti, Vor, bomo zaključili s tvojo repliko, pa lahko nadaljujemo privatno. Hvala sem za obeležbo, mogoče bi jo sem še povabil. Če se niste ga poslušali, Tiborja, jutri začenjam z branim seminarjem na filozofski fakulteti ob 19:40. Naslednji dogodek IDS-a je pa 10. novembra predavanje Leo Panič v stari mestni elektrarni. To je to, hvala lepa.